Rok fucking Novak. Ha? Kok, pozdravljen. Živo, nazaj po 8 letih. Ja, ej, prav vesel sem bil, ko si me povabil, no. Predvsem zaradi tega elementa, da je po 8 letih, ne. Tako kot vse pri brlogu traja 8 let, a veš, tako 8 let že govorim, da bomo podcast zaštartali, takrat, ko smo ga nehali. Evo, 8 let. Vse je 8 let. Ja. Zdaj se pogovarjamo, da bi imeli streame uživo, tako da verjetno čez 8 let bomo šli uživo živo, ne, ne bomo za nazaj. Tako da vse je tak 8-letni očitno timeline. Ja. En recimo, edin video, ki sem ga še postil gor na YouTube, je bil tist o... Kako ste že imeli tist dogodek o legalizaciji marihuane? Kako je že bil? Se mogoče Nikita, če greš na YouTube od brloga, boš videl, Marko Žerjal se je zadnjič norca delal, ker je dobesedno isto 7 let nazaj je bil ta video objavljen. Mislim, da je nek posvet o legalizaciji konoplje. Tako, jaz sem takrat organiziral v bistvu okroglo mizo, ki je bila sicer v angleščini, zaradi tega, ker smo imeli tudi gosta Ratka Nikoliča iz Srbije. On je takrat kampanjo za legalizacijo vodil v Beogradu, pa smo pač takrat, on je bil tukaj gost. To so bili European Students for Liberty, nekaj tazga je bilo to, ne? Tako, del tega je bil. Tako, jaz sem bil takrat del European Students for Liberty. Dej, kar zaženga malo, da odzadi laufa, da malo vidimo. Tebe sem takrat tako bežno že malo poznal en čas, pa sem vedel, da si taka umetniška duša. Seveda. Pa sem te nekako nasral, da si nam prišel tole posnet. Produkcija je bila izjemno na visokem nivoju. Naš... Po svetu legalizaciji drog na splošno je bilo tako. Kar ja. all in, stari. Tako. Ne sem trava, tako heroin, vse, da je no, to vse legalizirati. In zdaj glej tole. Ne? To je pa razlog, zakaj ne. Kljub izjemni visoki kvaliteti tega posnetka in pol razrezano, kak je bilo, ne, sem jaz zelo cringel, ko sem to gledal. Ne? Ker očitno, cel čas mi nihče ni povedal, da sem imel na sukniču takole zavihnen gor. In to tudi jaz nisem opazil, ker so te snemala. Lej, če tudi čez celotno, zdaj gledamo, za vse, ki poslušate, gledamo v bistvu ta YouTube posnetek in Rok ima čez celotno predavanje in dvignen vratnik. To mislim, da je bilo tako ene 3 ure, da sem jaz takole okolj hodil. Ne? Pa se trudil kao neke resne izjave devat ne? In zgledam pa takle. Ne? Tako da... Zgledaš, kada si šuna uniforma, my daddy is a lawyer, tako zgleda. Ke imaš te polo srajčke in imajo vsi dvignjene vratnike. Ja, se to je hec, ne, pol na konc, ne, ko pa le mi nekdo reče in se jaz zgražam, kako vraga ni, nihče mi tega povedal, pa že šara bom kolega iz poznejšega inštituta Libertas tudi, reče, jo, jaz sem mislil, da to neko novo modo furaš, da je namensko. Ne. Ja, mladi smo bili. Mladi smo bili, nismo dali toliko na recimo uprave, ki dava donsa, ne? Recimo, jaz sem vedel, da boš ti prišel v Rekalcu. Ko sem rekel, kaj je tako najbolj obratna stvar, ki jo lahko naredim, valjda Rick and Morty srajca. Ja. Tako da, veš, to so izkušnje. Recimo, jaz sicer, mislim, moja garderoba se počas že ne spreminja več, se mi zdi, da tako vlečem ven iz omare stvari, ki so približno toliko stare, kot najin zadnji pogovor. Jaz se pravičujem danes, v vratu me je nek heksen šus užgal, tako da če sem mičken robotski, pa se takole obračam, pa bom kdaj kakšno tako faco naredil, to je posledica tega, da sem oče in ne spim in pol grem na trening in naredim 3 vaje in mi nekaj zaškrta v vratu in pol spet ne spim zaradi tega celo noč. Tako da to je ena taka stvar. Yeah. Po moje bi bilo bolj, če bi šah igral, bi zihar. Zihar se bi temu izognil. Ej, ne vem, mislim, pravzaprav sem hotel reči, da zelo poznam ne, tele težave z vratom. Ne vsega drugega naštetega, ne, jaz nisem oče, pa treniram tudi ne. Včasih se pohecam, da mislim, da babica je bolj fizično aktivna, tako da treninga ne bi škodili kdaj malo. Ampak ne, vrat, ej, če, po moje je bolj toliko veliko za računalnikom sediš. Tudi možno, ja. V tej prisilni drži, takole, ker si zihar ni fajna. Ne. Čeprav se trudim nekako menjati pozicije ali pa, ne vem, včasih sem jo še žogo, sem na žogi sedel ali pa sem si, ne vem, pol odnesel računalnik na nek dvignen prostor, kjer sem lahko potem še stal zraven, ampak zihar to ne pomaga, da takole, pa tlele isto pol se takole se skozi krivim. Yeah. Sigurno ne pomaga za vrat.
Rok, dej, oprosti, ker sem te zdaj lih prekinul, dej priden res zakopljeva noter, mogoče za ljudi, ki te ne poznajo, pa nimajo take zgodovine, ki imajo midva, tako, ki se res že skoraj desetletje poznala, dej malo ljudem povej, kdo si, kaj počneš, pa kje si zdaj, kaj se kaj dogaja? Tja, ja, moje ime je Rok Novak, v svojih 20-ih sem bil izjemno družbeno aktivn, začel najprej kot kolumnist za časnik Finance, mislim, da prvi članek objavil tam leta 2013. Potem sem bil tudi en čas malo strankarsko aktivn, bil sem med ustanovnimi člani Državljanske liste. Pravzaprav timeline sem zdaj falil, zato ker Državljanska lista se je ustanovila že leta 2011. Tako da recimo, da sem začel Državljanski listi, kar se tiče bolj družbeno aktivnosti. Ja, in jaz v tisto stranko kot, kot del mladega krila, ne, sem takrat res precej dal dušo, no, mi je bilo zelo pomembno, ker sam se identificiram kot liberalec. Moja perspektiva je bila, da je to prva nekako prvi poskus klasično liberalne stranke pri nas. Ljudje, ki so bili takrat vključeni v ta projekt, so bili Janez Šušteršič, Rado Pezdir, seveda Gregor Viran tudi, ne, kot predsednik. On sicer ni bil tisti, zaradi katerega bi se jaz stranki pridružil. Potem pa ja, jaz sem bil aktiven takrat v kampanji te stranke, še pozneje, ko je prišla v parlament. Sem pa postal s časom precej kritičen do stranke same. Ko danes reflektiram nazaj, mogoče malo preveč kritičen, iz vidika tega, da mogoče je bilo neki mladostne naivnosti, neki takšnega perfekcionizma o tem, kaj od politike pričakujemo, kako mora biti, koliko mora biti stranka konsistentna pri svojih stališčih in podobno. Ne. Men kot nekomu, ki je izhajal iz vsebine, ki so mi bili vedno pomembni, programi, reforme itd., so bili določeni politični kompromisi precej težavni. No. Tako da so mi stranke tudi, no, zadnja zadeva je bila, ko so podprli povišanje DDV. Ti si bil tako... This is the last straw. Tako, tako. To je bilo zadnjo in takrat sem jaz protestno izstopil. Celo je bila zadeva tudi v medijih pokrita takrat, ko sem jaz izstopil. Pa tudi takrat, no, Janez Šušteršič je tudi takrat izstopil. Tako da precej... nekega takega liberalnega krila je iz stranke takrat odšlo in se tudi nikoli ni pobrala. 27. maj 2013, DL zapustil še en član. Ja. To se je počas dogajal pol. Aha, vidim, Rado Pizdir je gor, Boskarol je tudi na tako, tako, sliki. Boskarol je bil med podporniki. Ja. No, super. Tako, wow, v bistvu tako, kaj danes gledaš, kakšna ekipa? Šušteršič, Žiga Turk je bil tudi del? Žiga Turk, on je bil sicer v začetnih posvetih, je bil zraven, potem je bila pa vedno zgodba, da ni bil ravno pripravljen vrnati članske kartice SDS. SDS-a. in ja, je ostal neki tren, mislim, da med njim pa vodilno ekipo. Mislim, tako, mogoče ja. Pretiravam, ko rečem tren, ampak vem, da je bilo takrat neki nezadovoljstvo na vseh straneh. Ja. In takrat se je v bistvu tudi verjetno počas začela ta zgodba Državljanske liste malo tudi krhat oziroma... Ja, ja, ne, mislim... Kdaj je bil, bil vrhunc recimo Državljanske liste? Ja, pred volitvami. ne, kot z vsako novo stranko ja, na nek ja. Način. Ne? Zato, ker najprej so ankete tudi Državljanske listi kazale, mislim, da prek 20%. Ne? Potem je bila pa tista velika afera z Virantovim nadomestilom, ne? Ki... ga je potem sicer vseeno vračal, čeprav mu ga glih pravno gledano ni bilo potrebno vračati, pa se vseeno odločil, da ga bo vračal. Skratka, bilo je veliko tako ene take trapaste zmede, ki se je lahko izkoristil pred samimi volitvami, ne? In je stranki precej kolapsirala podpora v, mislim, da tako v zadnjih 14 dneh pred volitvami. Skratka, potem je dobila 8% na volitvah, kar še vedno, jaz pravzaprav
še leta pozneje, ko so me ljudje vprašali o kakršnikoli viziji za liberalno stranko v Sloveniji, jaz mislim, da to je nek tak nišen domet. Ne? Da bi bilo pravzaprav neumno ciljati na, aha, zdaj pa liberalna stranka mora dobiti relativno večino, zato ker potem ne bo liberalna stranka. To Sloveniji... Pa tudi v Sloveniji, misliš, ni... da je sploh publike tok, da bi, da bi take številke lahko na koncu vam potegnil? Po moje ne. Ne, sej, mislim, to je to, o tem lahko še precej spregovorimo, če, če boš zainteresiran v tej smeri razpravljati. Ja. Jaz mislim, da, in to je tudi moje spoznanje, ne, skozi leta, zakaj sem potem se odmaknil, sprej začel sem bolj v aktivni politiki. Ne. Mm-hmm. Ker sem vedno gledal na civilno družbo, oziroma takrat sem gledal na civilno družbo kot nekaj postranskega, ne, češ tam malo okrogle mize, pa si malo pripovedujejo zgodbe, pa tak naprej, ampak niso pa to ljudje, ki dejansko implementirajo kakšne spremembe. Ne, to je, to je bila moja, moj uh-huh. pogled na, na civilno družbo in sem takrat razmišljal, da je to izguba časa. Zato sem takoj ne, v aktivno politiko, pa takoj skušal vplivati na politike in pravzaprav za nekoga, ne, tako 21 približno, ne, ko sem začel, pravzaprav to, da sem jaz sedel dol s poslanci, z ministri, se dobival lepo na kavicah, pa usklajeval stališča, pa tu pa tam napisal kakšen govor, ki se je potem prebral v parlamentu, to je pomenilo, da za nekoga, ki še ni imel takrat nobene uveljavljenosti, ne, sem pravzaprav nesorazmerno veliko vplival na politiko. Ne. Kljub temu, da ja, no, kaj pa sem dejansko naredil. Ne. Ampak vsaj slišana pa stališča so bila. Ne. Pa sem lahko videl dejansko tudi, kako potem v ozadju zadeva zgleda. Kakšna so usklajevanja, kako imaš včasih ljudi, ki so magari na ministerski poziciji, pa se strinjajo s teboj, kaj bi bilo treba narediti, ampak enostavno ne gre. Ne? Enostavno ni politično realnega načina, kako bi oni to implementirali in enostavno malo vržejo roke v zrak. Ne? Ali zaradi tega, ker pač že počasi malo zmanjka energije, ali pa pač objektivno dejansko ni načina, ne? Ker kot si rekel, ne gre samo za vprašanje politične ponudbe. Mi imamo problem pri popraševanju v Sloveniji. Ne? Ja, ponudba je slaba, ampak slaba je tudi ali pa predvsem zato, ker so preference volilnega telesa slabe. Jaz, eno stvar, ki prej ste imeli moj Twitter profil odprt, sem pino en tak svoj tweet na vrhu, ki mislim, da zelo, zelo dobro opiše osnovno težavo. Ne? Da večina... Až, sem ga lajkal, lej. A? A vidiš? Ja, ja, se to, a? Ne. Fene pa imam. Ne? Support. Kolik je zvest fan. Ne? Ja, ja, ne? Da večina voljivcev meni, da je osnovni problem politike, da predstavniki ne izvajajo politik, ki jih večina hoče, zato pa tudi stalno mislijo, da bo zamenjava predstavnikov obrnila list, zato imamo to popularnost, vedno novih ja. Strank, novih obrazov v Sloveniji, ampak resnica je pa, da javne politike, ki jih večina hoče, dajo rezultate, ki jih večina noče. Ne? Razen tega, da je malo tako poetično. Kaj si s tem na koncu mislil? Kaj si s tem na koncu mislil? Da ljudje podpirajo javne politike. Ero, kde si tale majk? Si malo tako le nagen, bolj ja, proti ustom, veš, ja, da je usmerjen vate še. Seveda, tako, odlično. Seveda. Ja, to, da laične perspektive, percepcije, pardon, tega, kaj bodo učinki nekih ukrepov, ne, pogosto ljudi zavedejo in podpirajo ukrepe, ki dejansko dajejo diametralno nasprotne rezultate od tega, kar hočejo. V smislu, dejmo zgraditi več neprofitnih stanovanj. No, recimo, ja, zdaj ta stanovanjska politika v zadnjem času je zanimiva. Ne. Nova Slovenija je govorila precej o jamstveni schemi, ne, v zadnjem mandatu, v zadnjih mesecih. Ne. Češ, da bi to pomagali mladim, da pridejo do stanovanja, da enostavno olajšamo, kako lahko mladi pridejo do kreditov oziroma koliko kredita lahko dobijo. Ampak to je ekonomski analfabetizem. Mislim, ne pretiravam, ko to rečem. Ne. Ker to
kljub temu, da imamo v Sloveniji problem na strani ponudbe stanovanj, oni skušajo reševati zadevo na strani popraševanja. Popraševanje je pa že zdaj razgreto. Ne? Jaz trenutno, ne, mene zanima trenutno nakup stanovanja, tako da spremljam trg tudi kot nekdo, ki bi rad stanovanje kupil. Ne? In mi je šokantno, ko gledam vsaka nova gradna, ne, stanovanj, to je razgrebe se celotna ponudba, kakor je prva lopata zasajena. Neverjetno je. Po leto, dve vnaprej, prednje sploh projekt zaključen, imaš stanovanja prodana. Zdaj, ne sicer čisto vsa ponudba, ne, ampak tist, kar je nek tako, ne, dvosobno stanovanje za, ne vem, 160 jurjev, nekaj tazga, kar lahko mogoče nek mlad človek realno kupuje. Ne. Ok, ne razproda se 100 kvadratov stanovanja za 250 000 evrov, ne. Pa zdaj, vse cene, ki jih navajam... To je še pocen. Ja, to se vem, ne, vi mislim, da ste vsi v ekipi Ljubljančani, ne, tako da vse cifre, ki govorim, so smešno nizke slišati. Ne. Jaz govorim o cifrah izven Ljubljane, zato ker me nič ne veže na Ljubljano in nimam namena kupovati stanovanja v Ljubljani. Ne, mogoče, če bi... Imel... Zato je zdaj na tej točki tako skoraj edino taka smiselna poteza. Da dejansko, pa tudi ljudje se mi zdi, da ne razumejo, da Slovenija ni Ljubljana. Uh-huh. In ko govorimo o stanovanjskem problemu, jaz mislim, da ne vem, nekje v zgornjem Dupleku je še vedno dovolj stanovanj. Je, ne vem, jaz vem, da gor na Koroškem, recimo v Prevalah, tam, ki je moja družina, uh-huh, ni tak problem dobiti stanovanja za neko normalno ceno. Ampak če pa priješ v Ljubljano, je pa pol kvadrat med 6 pa 7 tisoč evrov in je tako... Ja, to pa ni čudno, da si ljudje ne more prvoščati. Ja, ja. Ampak vsi te študentje, ki pa volijo načeloma neke stranke, ki bi te to stanovansko problematiko reševali na take načine, ki jih ti omenjaš, pa načeloma potem živijo pa v Ljubljani. In je tako, ja, mogoče nekako nimaš pravice do stanovanja v Ljubljani. A ne? In... To se absolutno strinja, ampak mislim pa, da je problem globi kot to. Ne? Mislim, da to, da so cene izjemno visoke v Ljubljani, da to je bil mogoče nek tak smiseln povzetek problematike pred 10 leti. Ne? V zadnjem času je pa, se pravi, tudi če gledaš stanovanje v Mariboru, v Celju, itd., ne, mislim, tudi razprodajo se izjemno hitro. Ne govorim samo o ceni, uh-huh, govorim tudi o tem, da se pravim, je nov projekt, kjer ravno so začeli graditi, pa greš lepo na njihov website, pogledaš ponudbo in vidiš, da je velika večina stanovanj prodana že prodanih. Po leto vnaprej. Ja. Mislim, meni je zelo v Celju, glih se vsaki tog časa vozim mimo enega gradbišča tam, bolj v centru Celja. Nič še ni. Nič še ni v bistvu tam. Malo kopljajo. Mislim, prodana so pa skoraj vsa stanovanja. Uh-huh. Tako da ni samo Ljubljana. Ne? Imamo hud problem na strani ponudbe, kjer je problem prvič, da zaradi prostorskih načrtov, umeščanja v prostor itd. Imaš, ne, pač, jaz vedno, ko se peljem tam proti Mariboru ali pa kje, gledam na vsako stran, pa si mislim, kake lepe ravnice tule, atrijsko hišo si postaviš, kaj bi bilo ljudi, ampak to vse kmetijsko, ne, uh-huh, pa imajo tam ljudje koruzo. Sorry, glih dodana vrednost koruzo je bolj nizka, ne. Ja. Tako da po moje ekonomsko gledano bi se našli kako boljšo rabo za ta zemljišča, ampak mislim, da obstajajo tukaj čist konkretni interesi v zadi. Uh-huh. Ne? Zato, ker se pride potem do sprememb nemembnosti zemljišča, ne? Ampak pogosto za kakšnega investitorja, ki je vredu povezan na občini in podobno. Ne? A to se je videl, pred kratkim je bila situacija, ker so eni nori fanti je postavili pršičjo farmo sred ene soseske, bo to na Štajerskem, to Mariboru, ali v Celju. Mislim, da je okolica Maribora in sicer sem videl zgodbo. Ja, zabavno je, mislim, da ne vem, če se bom prav letnic spomnil, ampak neka starejša gospa je lasnica, ne, mislim, da že preko 80, pa skuša od leta 2004, če se prav spomnim podatkov, spremeniti namembno zemljišča, občina je tega nikakor ne pusti narediti in potem se ona odloči, jah, nič vredo, ne? Bomo imeli pa prašičjo farmo. Ne? In pridobil vsa dovoljenja in hec je, ker to zemljišče je pravzaprav
enako kot... Ne? Vsa sosedna zemljišča ja, okoli. Ne? Mislim, ja. Ni neke posebne razlike, ampak ti so dobili za kao neko tudi bolj kao upscale naselje in potem pa seveda je prišel šok, da zdaj bo pa v njihovi upscale soteski naenkrat prašičja farma. Ne? A ni še neka zgodba celo to, da so, koliko si rekel, 20 let so želeli spremeniti namembnost, ampak verjetno v zadi se dogaja to, da je nekdo hotel to zemljišče kupiti in naknadno spremeniti namembnost in potem graditi. In tle, tako se dogaja tudi po Ljubljani. Ne? Imaš veliko enih ljudi se v narekovajih prisili v odprodajo svojih zemljišč, ki načeloma nimajo te namembnosti za gradnjo, potem se pa preko ves in poznanstev na občini te namembnosti malo začnejo spreminjati in na koncu se tam bajni denari lahko zaslužijo. Ja, le, mislim, jaz ne bom nič si ne bom upo reči v tem konkretnem primeru, kaj je bilo, pa ni bilo v zadi, ker ne poznam. Ne. Ja, jaz, a veš, zgodbo poznam iz medijev, ne, tako da nimam nobenega. A kaj piše tle, Nikita, si kaj opazil, kar se namembnosti spremembe namembnosti tiče? A tle v mesece je pisalo Glampig. Glampig. Ja, jaz sem bolj to opazil kot nekaj tehnikalije. Hiške za puj se preimenovali Glampig. Ja, ja, ja. Ne, se mislim, da na koncu ne, bojo tudi ljudje, ki, ker potem so se te vaščani ali prebivalci nove soteske so se dejansko pritoževali. Ne, ker smrdi. Skušali, ne, ja, pa boj, da ni ta hudo. No. Ni to hudo. Jaz sem slišal, da je največji problem glih to, da so prašiči in da vseh teh malo bolj ko bi temu rekel, malo upscale hiškah okoli, te vonjave pujsov sosedov prihajajo. Možno. Ne vem, jaz imam zdaj občutek, da bo to vsi ponotranjali kot nek tak lokalen joke, pa jim bo dejansko čist vredo. Ne? Ja. ampak ne, je pa, a veš, smešen primer teh bizarnosti, ki se potem dogajajo na področju urejanja prostora in ki so tudi del tega, zakaj imamo mladi problem z stanovanji pa s tem, da bi si kdo kakšno hišo postavil, zato ker enostavno to politika draži. Uh-huh. Ne? Sorry, Rok, tlele piše, sem to, da preberemo, da končamo s tem. Lastnica kmetije se je za vzrejo prašiče odločila, ker je vse od leta 2005 ni uspelo kmetijskega zemljišča prekategorizirati v stavbno, tako kot je to uspelo lastnikom sosednjih zemljišč, kjer so v zadnjih letih zrasle številne nove zgradbe. Ja. Pa to seveda, ne? Všeč to... mi je ta taktika. Ful je v bistvu badass. Ne, super. Aha, ne postite mi, da to prekategoriziram. Ja, bom pa pršiče gor naselila, zdaj poživite, vohite to vsak dan. Ej, mislim, me tako, ja, prav poetično, ne? Ja, ja, super, super. Kaj sva v bistvu rekla, da je... No, na to temo smo prišla, ko sem omenil jamstveno schemo, ne? Ja, ja, ne si. In... Ja, mislim, zdaj učinek, predvidljiv učinek jamstvene scheme je povečanje dostopnosti financiranja za ljudi, ki želijo kupiti stanovanja. Se pravi, še več povpraševanja za stanovanja, še više cene stanovanj. Ja. Ne? In to, mislim, to ni neka huda, težko razumljiva ekonomska logika. Ne? To bi mogel nek bruci z ekonomije enostavno ljudem razložiti. Ne? Pa kljub temu, ne, jaz ne vem, ali niso nič razmislili, ali so enostavno hoteli samo nekaj približno všečnega. Hkrati so pa ugotovili, ne vem, da davke bo že Levica predlagala, se pravi, oni morajo nekaj drugega. Ne. Uh-huh. Ampak ja, gre in to je tisto, kar mislim, da potem ljudje včasih podpirajo politike, ki imajo ravno nasproten učinek od želenga. Ne. In tu bi bil tak primer, gotovo, ne? Da še naprej pumpamo že razgret trg nepremičnin v Sloveniji, je debilno. Ne? Kje misliš, da se je recimo, ker tako, kakor zdaj gledam, jaz sem že malo pozabil, kdo vse je bil član državljanske liste, uh-huh. Ampak zdaj vidim, v bistvu so bili tako, kar temu reči, skoraj na nek način težko kategorniki, kar se tiče neke liberalne opcije v Sloveniji. Uh-huh. In v teh sedmih, osmih letih, odkar so se mi dva nazadnje videla, pa to je že recimo 2013, zadeva je bila 2011 ustanovljena, kar je zdaj že v bistvu potem 11, 12 let. Jaz imam čutek, da je šlo nas slabš. Sicer matematika, tale, ne vem, če se... Kaj, 2011 do zdaj se bo 23, ne? 22 to je 10, 11, 12 let. Ja, ja, ja. Ali se motam?
ali moja neizobražena glava to zdaj narobe zračunala? Je ne, ne, vreda, vreda, vreda. Ja, ok, se pravi, ja, državljanska lista, se pravim, jaz. Jaz sem izstopil potem, kaj smo rekli, leta 2013. Mislim, zadeva gre od tam naprej zelo hitro navzdol. Državljanska lista je sicer še kandidirala na parlamentarnih volitvah, mislim, da so bile še tudi evropske takrat vmes, na obeh je pogorela totalno, ne? Tudi ja, člani so jih počasih zapustili, ne sicer vsi, nekateri so vztrajali, ne? Med takšnimi aktivisti, ki jih včasih še slišimo, pa vidimo pa na Twitterju, kakšen Jaka Šoba, Marko Pavlišič in podobni, recimo s katerimi sem jaz tudi takrat kaj sodeloval. Ampak ja, mislim, da so bila pričakovanja za to stranko zelo visoka. Ne? Da ljudje, ki smo takrat bili v... Ki smo jo so ustanavljali od začetka, pa tudi pozneje aktivno delovali v nje, si imel tako eno strujo, ki se vedno prilepi na vse stranke za voljo nekih kariernih pridobitev ali pa kakšnega posla. Ali pa Te ljudje so vedno zraven pri vsakem strankarskem projektu, ker pač iščejo kakšno korist. Ne? Medtem ko ljudje, ki smo pa bili tam iz nekih programskih, vsebinskih razlogov, smo imeli pa mogoče mal preveč čistunska pričakovanja. Ne? Pa zdaj sem prepričan, če bo nekaj nekdanjih kolegov strankarskih, ne, me poslušali, bo rekli, ja pa se to si bil ti, ne? Ti si bil tiske. In verjetno je res, ne? Jaz, mislim, če bi naštevali listo krivcev za razpad državljanske liste, ne, poleg očitnega, ne, predsednika stranke, ki je določene stvari zavozil, ne, potem verjetno bi med strankarskimi člani, ne, ki smo pa potem, ko enkrat stranka malo skrenila, se odločili, da pač je to za zrušiti, ne, bi pa jaz verjetno bil kar visoko med krivci. Ne, Škaj jaz mislim, da je pokopal državljansko listo? Una pesem. Nikita, na YouTube pogled, ne vem, državljanska lista rap ali pa nekaj tacga. To je najbolj fucking cringy zadeva, ki boste kadarkoli videli, dame in gospodje. Mogoče, ampak na tisti točki je bila državljanska lista že na promilih. To je ta prva, kliknem to. Dej tam unmute. I'm working on it. To je to, pazi to. Kar pust, da se odigra. Autotune je tudi neverjetno tule. Moj bog. Jaz bi se dol vrgo z tega balkona. Marko. Kdo se je to spomnil, Rok? Ej, ne vem, se pravim, jaz sem na te točki že stopil kakšno pol leta nazaj. Moj bog, pomagaj. Seveda, takrat si že stopil. Takrat si ja, zdaj se vleče vana. Ne? Nisem bil jaz kriv. Ne, ampak da se razumemo, ne. Na tej točki je bila državljanska lista že na promilih podpore. Ja. Tudi mislim, da pretežno brez financ. In dobila je pa s temle predvolilnim videospotom več 10,000 ogledov. Uh-huh. Ne, takrat... Po moje ne iz tistih razlogov, ki so jih želeli, ampak vredno okay. Ne, ampak tudi ne, mislim, takrat se spomnim, tudi tole so dali seveda vsi... Ne, ob sedmih zvečer novice, ne, v eter, ne, ker je bilo tako bizarno. Tako da res je bizarno. Iz njega vidika pozornost so dobili, ne? Ni se jim išlo, no, ampak. Ja, ni vsa pozornost vedno dobra. Ne. Čeprav je pa bolj škenač, tako bom rekel. Ja. Se, Nikita, se lahko daš potih. Boh pomagi. Veš, jaz ko razmišljam, kaj potiska, recimo, pa se po moje si znam to odgovoriti. Ampak kaj potiska stranke, ki se imajo kao za desnico, na desni, v bistvu vedno bolj, ko bi temu rekel, leve politike. A ne vedno več, recimo vedno tudi pri NSI-ju, ki ima, dajmo temu reči, tak zelo liberalen, zelo dober ekonomski program, nekako v te
taktike socialistov, dajmo bone, jamstvene sheme, tiskanje denarja, čeprav hvala Bogu to zdaj ne moramo delati. Monetarna politika ni v rokah Slovenije. Ja, če bi bila, sem... pustim. Bi že nule limal gor na kovance. Ja, ja, ja. Na kovance, na papir. Zakaj se to zgodi? Ja, no, jaz sem začela prej s tem, ne, da imamo problem povpraševanja. Ne. Stranke se odzivajo na to, kaj ljudje v Sloveniji hočejo. Ne. Zdaj, izziv, imaš dva različna izziva, ne, če začneš gledati, da bi nekaj v politiki naredil. Ne. En izziv je, da si izvoljen, ne, da pridobiš podporo. Zato, da ta izziv nasloviš, moraš govoriti všečne stvari. Ne. Potem drug izziv, ki si ga pa večina slovenske politike ne zastavlja, je pa izziv, da namesto tega, da ljudem govoriš všečne stvari, dejansko spremeniš, kaj ljudje mislijo. Da spremeniš to, kaj zahtevajo. Da izobraziš narod in jim pojasniš, kakšne reforme so potrebne, kakšni ukrepi so pomembni za to, da bomo v tej državi boljše živeli. To je izjemno težek izziv, zato ker boš ljudem govoril veliko stvari, ki so nepopularne. Stvari, zaradi katerih boš imel ljudi na cesti, pa bojo protestirali. Stvari, zaradi katerih boš že v osnovi verjetno dobil zgolj nišno podporo. Tako da enostavno je razmeroma mal motivacije, da bi se na tak način politike lotil. Ker tudi, se pravi, ne samo, da omejuješ svojo podporo že v izhodišču, ne, koga sploh nagovarjaš, kdo so potencialni voljivci. Poleg tega, če hočeš voditi neko liberalno politiko, imeti liberalno stranko, to pomeni, da se tudi ne greš rentništva. Ne? To pomeni, da ti ne želiš strankarskih članov, ki so strankarski člani zato, da bojo dobili kak državni posel. Ne? Ali pa, ne vem, občinski svetniki, zato da se bojo občinike izmenili na tak način. In to je pa potem razmeroma težko, ne? Ker naenkrat se ne smeš iti politike, kjer razdeljuješ rente, pa nagrade, piškotke, ne? Za zveste člane. In če tega nimaš, kaj pa imaš? Ne? To je relevantno vprašanje v politiki in to je osrednji izziv demokratične politike kot take. Ne? Da imaš to schemo motivacij znotraj politike, kjer dejansko tendence grejo v to smer, da dobiš politiko, javno politiko upravljanja gospodarstva, kjer se upravlja z finančnimi tokovi in jih lahko občasno preusmeri v pravo smer za poplačilo takšnih in drugačnih uslug. Meni je smešen, ker ljudje skozi pravijo, ja, pa rabimo alternativo na desni, rabimo neko alternativno stranko, ne samo SDS, ki so, enim pravijo, miličniki SDS-a, ne? Uh-huh. Potiskajo to, se pravi, za Slovensko demokratsko stranko, rabimo alternativo, NSI je itak samo satelit SDS-a, dajmo nekaj za to naresta. Ne? Ker ful velika smo imeli že take pogovore, pa jaz sem na koncu vedno rekel, ja, ampak nimaš ti ljudi, ki bi to volili. Z razlogom gre tem strankam dober. Uh-huh. Ker po moje, tako kot sem rekel, verjetno se znam sam odgovoriti in jaz bi točno to rekel. Če ima stranka na drugi strani volilno telo, ki zahteva takšne in takšne zadeve, je meni logično, da če želijo biti izvoljeni, bodo potem ponujali take storitve, dajmo te tako reči. Ne? Ja. In zato se mi zdi, da na koncu, pol, kar pravš je, da v bistvu Slovenci si zaslužijo komunizem, če te prav razumem. Če Slovenc želi take stvari, če voli za take stvari, če se stranke na desni obračajo v to smer, uh-huh, nekega socializma, nekega planskega gospodarstva, kjer ima država tudi ene kontrole, velike regulacije, veliko državnih podjetij, to, kar se bo zdaj v bistvu, po moje, tudi začel dogajati z novo vlado, kjer bodo začeli dejansko, po moje, prevzemati veliko več vajeti v roke, po nekih takih mojih slabih občutkih. Pol se vemo, kam gremo. Ja, zdaj mislim, politološko gledano, jaz sicer temu ne bi odjekal komunizem, ker... Kako si resen, no? To je tako hiperbolično, razumem. Ja, ne, moram obraniti tiste magisterije, pa to za nekaj so pa mogli biti, ne? Da je ta cajt nekam šel. ja, tako, ne, drugega ni nujno od njih, ne, ampak...
Ja, skratka, ne, natančne gledano bi bil en tak fašizem. Ne? Tudi jaz mislim, da mandatar trenutni, ne, je v bistvu zelo jasno izkazal, da on sebe vidi kot neka tazga vodjo uprave družbe Slovenija. Mm-hmm. Ne? Finančni minister bo direktor podjetja Slovenija. Ne? Mislim, zelo tako vizijo. Ne? In zelo jasno iz njegovih izjav je, da vidi pomembno povečano investicijsko funkcijo države, ne? Da ne želi imeti neke fiskalno odgovorne politike, kjer bi klestil državno trošenje, ampak prav nasprotno, da želi, ne, imeti poudarjeno investiranje državno za projekte, ki bodo češ povečali dodano vrednost, povečali produktivnost, veliko tem govori, ne, da bi mogli imeti bistveno večjo dodano vrednost na zaposlenega, pri čemer ima seveda prav. Ampak je pa vprašanje, ali je politika tista, ki najbolje ve, kam investirati, kje bo tista dodana vrednost, ali je politika tista, ki se bo najlažje izognala koruptivnim poslom, kjer potem določene investicije, ne, dobijo kakšne anekse, pa podobno, takšne posle smo v Sloveniji že večkrat videli, so tudi več milijardni postali kdaj, ne, na misel pride seveda te šest, pa Stožice, pa podobni investicijski projekti, ne. Tako da ja, zdaj, če smo ne, malo provokativni, ampak hkrati še vedno precej natančni, to je bližje fašizmu kot komunizmu. Ne? Sam imaš pa v bistvu imaš pa neko teoretično jedro te civilne družbe, katere je tudi Robert Golob rekel, da jim bodo pisali zakone. Uh-huh. Oni ne bodo pisali zakonov kot vlada. Ne. Mi bomo vključili civilno družbo, oni temu rečejo. Ja. Ampak ta civilna družba, vemo, kdo to je. To je Danes je nov dan, to je Inštitut 8. Marec. Aha. To so v bistvu na nek način marksistične organizacije. Uh-huh. Dejmo biti iskreni, ker so. Mislim, vsekakor gre... Mislim, sebi marksizem, fašizem, se je zelo podobno, ampak je, zelo blizu si je. Ne? Vredo, pustima teoretsko razpravo v zadi. Zdaj, povezave teh civilno-družbenih organizacij z politiko so precej znane. Tudi neposredno z določenimi parlamentarnimi strankami, specifično z levico. Ne? Zdaj, med temi, ki si jih naštel, ne, razna Nika Kovač in podobni, ne, to so bili ljudje, ki so bili, ne, v mojih študentskih letih aktivni v inicijativi za demokratični socializem, ki je pozneje postala Združena levica in danes levica. Ne? Med front lideri tistega druženja takrat je bil Luka Mesec, pa Rok Kogej in podobni. Delo jim je takrat rubriko Revolt, ne? Ki je, da v Mladini sploh ne govorimo. Ne? Ampak so bili medijsko sponzorirani do nivoja, da je pač Združena levica takrat tudi prišla v parlament. In mislim, kot rečeno, Nika Kovač je bila takrat že članica, ne, inicijative za demokratični socializem, potem pa vredo je šla malo svojo pot z tem inštitutom 8. Marec, ampak njene povezave z to bolj skrajno levo politiko v Sloveniji so zelo jasne. S tem ni nič nujno narobe, v smislu, da vredo, ona pač ima takšna politična stališča, si za njih prizadeva, se tudi v civilni družbi za njih angažira. Ampak mogoče je tu dobra točka, da potegnem en tak story arc s tem, kako smo začela sploh v politike govoriti. Ko sem rekel, da jaz sem začel se angažirati v strankarski politiki, misleč, da češ civilna družba sploh ni ravno zelo pomembna. Potem sem pa prišel ravno skozi svoj angažma v strankarski politiki do spoznanja, da v bistvu pa je. Ne? Da to, da ti skušaš neposredno v strankarski politiki spremeniti stvari do meje, ki so v bistvu izven cone ugodja za volilno telo, ne, pa za aktivno politiko, to je v bistvu tako, kot da bi hotel skočiti na vrh stopnic. Ne, namesto, da se sprehodiš stopnico po stopnico. In tist umesen del nekega ozaveščanja, izobraževanja, pa tudi zelo pomembno grajenja nekega networka, neke mreže
ljudi znotraj države, ki lahko potem služijo kot, no ne nazadnje, kot kadri v nekem političnem projektu, kot promotori, kot intelektualci, ki se za to zavzemajo. Ne? Takšno mrežo je treba prej zgraditi. Ne? Ti ne moreš štartati, češ, ja, jaz imam neke ideje, pa tule imam še dva kolega, pa potem pa bomo en kup ljudi si še nabrali, ki pač bojo nam, ne vem, dali podpise, pa kandidirali, pa ne vem kaj. Mi jih sploh ne poznamo v redu, ne vemo, če so to ljudje nekak na mestu, ne vemo, če dejansko jim gre za stvar ali jim gre za rentice in podobno, kot smo že prej omenila. Ne? More biti resen projekt, da zgradiš temelje. Ne? In to vidimo v številnih državah, kjer dejansko do reformnega preboja je prišlo. Ne? Zdaj v Sloveniji tist avtobus ali dva klasičnih liberalcev, ki jih imamo, se zelo navdušuje recimo nad reformami Margaret Thatcher, ne? Pa ne vem, kakšna liberalizacija Poljske v zgodnjih 90-ih, pa tisti, ki malo bolj poznajo še kakšno reformo literaturo, bodo pogledali proti Novi Zelandiji v koncu 80-ih pa začetku 90-ih. In če greš prskat, ne, ugotoviš, da vse te države so imele pomembna intelektualna gibanja, ki so se začela leta pred samimi reformami. Ne. Konkretno v primeru Margaret Thatcher govorimo o, mislim, da kakšnem 15-letnem obdobju, kjer se postavi neki različnih inštitutov, neki različnih skupin, ki pripravijo vsebine, pa tudi ne nazadnje, ne, Margaret Thatcher je vzela za svojo politično filozofijo Hayekovo ustavo za svobodo. Ne? Je bil nek ogromen intelektualni kaliber, ki ga je vzela za navdih. Ne? Podobno v Estoniji, Mart Laar, premier v začetku 90-ih, ne, je vzel kapitalizem in svoboda od Miltona Friedmana. Ne? To je velik boljška Hayek, sem to bi rad pripomnil. Go on. Mislim, jaz bi rekel ravno kontra, ne? Ampak, ja, ampak ti si komunist, tako da to... Ne. ne, sem rekel, da je fašist. Ne, fašist, sorry, fašist. Po tvoji definiciji si fašist. Nisem. Jaz sem druge opisal. Hiter najdi mi par Hayekovih citatov, ki potrjujejo mojo tezo, da je komunist. Ne, daj nekaj, hecam se. No. Obligatorno moram srati po Hayeku, sorry, pač ne moram si pomagati. Ne, ampak tvoj komentar v bistvu je zanimiv, pa do neke mere tudi na mestu, zaradi tega, ker Friedrich Hayek je avtor, ki je bil malo bolj filozofski kot pa Milton Friedman. Ne? Tako da, ko prebiraš njegove knjige, je manj neposrednega političnega programa. Yeah. V smislu, to pa to so reforme, ki jih mi moramo uvesti. Ne? Dobro, je sicer določene stvari na ustavni ravni, ki jih je potrebno zastavljati, ampak on je bil primarno teoretik. Mm. Ne? On začne, okay, mislim, je bil sicer pomemben, njegov pomemben prispevek je tudi debati o ekonomski kalkulaciji, kar je bila velika intelektualna debata o tem, ali se vendarle da ekonomijo planirati, ne? Kako pridemo do cen, kako pride do koordinacije ponudbe in potrošnje. To je bilo v 1920-ih, 30-ih, 40-ih. V tistem obdobju je bila burna razprava. Zato, ker tudi bolj sodobna ekonomija, se pravi, veš, danes pogosto govorimo o levičarjih kot, te marksisti pa to, ne, ampak v akademski ekonomiji marksizem je, mislim, ne obstaja skoraj. Mm. Ne. Tudi danes ne. Mislim, imaš kakšnega marksista, ki je na kakšnem oddelku, ampak to je obskurno. Ne. Primat so namesto tega dobili ekonomisti, ki... Roka, te lahko prosim, samo mičkem bolj si majk neštimi, ker se mi zdi pomembno to, kaj govoriš, seveda, da te lepo seveda, slišmo. Seveda, audiofili pa to. Tako je, moramo te lepo slišati. Ja, ja. Skratka, niso marksisti tisti, ki prevzamejo v ekonomiji primat, ampak skupina, ki v angleščini jo poznamo kot welfare economics,
se pravi ta ne, država blaginje in podobno, predstavniki recimo Paul Samuelson v ZDA in podobni, ampak ok, da skrajšam in kar je tudi poanta tukaj. Če želiš drugače malo čas, lahko se malo bolj not zakoplaš, če ti je to fajn, drugače pa čist po svojem tempu. Ampak malo čas. Ok. Do neke mere v bistvu to je vprašanje, ki je mene vedno fasciniralo in mislim, da je pomembno za razumevanje. Kot nekdo, ki je študiral ekonomijo, sicer potem v tujini, ne v Sloveniji, ampak mislim, to rečem zaradi tega, ker mogoče slovenski program poznam malo slabše, kljub temu, da tu in tam sem obiskoval tudi predavanja na ekonomski fakulteti, ampak načeloma neke zgodovine ekonomske misli ni v programih ekonomije, ne? Oziroma je minimalno. Tako da se študenti tudi ekonomije o tej debati praktično ne naučijo. Ne? Zgodba te debate pa je, ne, da marksizem je zavrnen že desetletja prej. Ne? Leta 1871 pride do preboja do tem, kako ekonomisti razumejo vrednost. Temu se reče marginalna revolucija. Ko začnemo gledati, ne, vrednost nekega produkta ali pa sorovine na vsaki mejni enoti, zato marginalna. Komu škripa tale stol? Grozen je. A ga lahko zamenjaš, prosim? Of course. Sorry, Rok. Ja. Zdaj, šole, ki jaz pripadam, enostavno temu reče subjektivna teorija vrednosti. Ne? To, da to, koliko je vreden tale kozarec, ne, je odvisno od nekega konteksta pa agregiranih subjektivnih vrednoten. Ne pa tega, koliko je tule silicija v samem steklu noter in podobno, ne, kot je bila delovna teorija vrednosti v ne, marksističnih časih. Se pravi, tudi koliko časa je vloženega v nek proizvod, več časa, ko vlagaš v neki večje vrednosti. To je delovna teorija vrednosti. Mm-hmm. Ne. Potem je pa subjektivna teorija vrednosti, ki govori o tem, da v bistvu so naše subjektivne percepcije nekega produkta in kako ga bomo mi lahko uporabljali in z njim ustvarjali vrednost in zadovoljevali preference, da je to podlaga vrednosti. Ne. In potem, ne seveda, vrednost potem ni določena strani ene subjektivne valuacije, ne, ampak seštevka subjektivnih valuacij mnogih akterjev na trgu. Ne. Zdaj, zakaj vse to razlagam? Ker to, kar sem zdaj razložil, subjektivna teorija vrednosti je malo bolj filozofska. Ne, ker se začnemo ukvarjati z psihološkimi stanji, z tem, kako ljudje dojemajo realnost, tem, kako načrtujejo, ne? Kako, se pravi, kako ocenijo stanje in ustvorijo neka subjektivna pričakovanja o tem, kaj se bo na trgu zgodilo, kako bodo oni v prihodnosti zadovoljevali svoje preference. Ampak hkrati v tistem času, ne, ko se je zavrnila delovna teorija vrednosti, se je pa vzpostavil tudi dosti bolj matematičen pristop. Ne, brez vsega tega filozofiranja v naših subjektivnih dojemanjih sveta, ki je v bistvu skušal trg razložiti sistemom enačb. Ne, češ, da prihaja kot do nekakšnega matematičnega procesa, v katerem trg išče ravnotežje. Ne, in zdaj to je fascinantna debata zaradi tega, ker če bi dejansko delovalo tako, potem bi planiranje gospodarstva dejansko bilo možno. Pa bi se lahko šel ta, kako je že, The Venus Project ali kaj je že, ja. Ker imaš nek super računalnik, ki vse te razne zadeve ukalkulira in potem ven meče recimo vrednost tega je tok in tok, glede na, ne vem, big data, ki smo ga lihkar dali noter v ta super računalnik. Tako. Potem bi bil izziv ekonomskega planiranja samo izziv, računski izziv. Ne? Potem je ekonomija v bistvu reducirana na računovodstvo in ja, je samo stvar komputacije. Samo dovolj dober računalnik rabiš. Ne? In potem lahko vsi te ne, zagovorniki planiranja samo rečejo, ja, v redu, v 1940-ih, 50-ih pač še nismo imeli takšnih računalnikov, zdaj jih pa imamo, ne? In skratka, debata, v kateri je bil Friedrich Hayek udeležen, ne, na začetku svoje kariere je bila ravno na to temo. Ne, in je eden izmed
ključnih avtorjev, ki so v bistvu zavrnali to stališče, da gre samo za komputacijski izziv. Zato, ker to, kar bi računalnik moral vključiti v svoj model, so stvari, ki jih imamo mi v glavi. Ne? Pa ne samo to, so stvari, ki jih bomo mi šele imeli v glavi. Ne? Ker gre za, kot sem rekel, subjektivna pričakovanja o prihodnosti in podobno. Ne? In včasih se motimo. Ne? To so stvari, ki recimo v Hayekovi teoriji gospodarstva obstajajo. Ne? To, da se subjekti motijo, da občasno ne investiramo prav, da imamo občasno kakšen balon. Ne? Tega v bolj matematiziranem pristopu do ekonomije, ki je bil, katerega primat je bil sploh v 40-ih, 50-ih, 60-ih, pa tudi 70-ih letih prejšnjega stoletja še, ne, se je precej zamedlil. Ne. In zdaj, ok, prej smo govorila o Miltonu Friedmanu. Ne. Milton Friedman je bil vseeno bolj še v teh matematičnih krogih, ne, v smislu ekonomske metodologije. Ampak hkrati je pa v svojem delu rekel, da v mnogo čem v bistvu on spravlja Hayekov program v prakso. Ne? Zato, ko rečeš, da ti je bolj blizu, te jaz povsem razumem, zato ker, če pograbiš njegovo najbolj slavno knjigo Capitalism and Freedom, mislim, da obstaja tudi nek sicer ne preveč dober slovenski prevod Kapitalizem in svoboda. Itak da v slovenščini teh stvari ni. Ne, kdo to v Sloveniji bere, tako, zakaj bi to prevajal? Tako, brez veze, ne, škoda denarja. Ne, ampak je treba priznati, ne, Milton Friedman je bil in ostaja izjemno vpliv na dejansko javno politiko. Mm. On je bil med zagovorniki vaučerske politike v izobraževanju. Mm-hmm. Ne, med prvimi vidnimi. Ne, in je dejansko v številnih državah sveta na podlagi njegovih pisanj so se stvari spreminjale. Ne, pa je bil med glasnimi kritikami kontrol najemnin, recimo, ne, ko smo pregovorili o stanovanski politiki. Ne, kar je tudi, ne, z empiričnimi raziskavami podpiral takrat. Ne. Tako da je, v tem smislu Milton Friedman seveda predlaga dosti bolj praktičen program, kjer lahko dejansko, tako kot je Martlar tudi naredil, pograbiš njegov Kapitalizem in svobodo in rečeš, tole bomo izvajali. To je blueprint. Ja. To je načrt za to, kako bi se reformira državo. Tega se jaz v Sloveniji ne predstavljam, da se bo kadarkoli zgodil. Mi smo tako fakt. Kako si ti še kaj vezan na Slovenijo? Prej si rekel, da si študiral potem v tujini, a ne? Ja, se pravi, ok, če nadaljujem svoj arc. Ok, vprosti. Smo rekli, ne, ker se neposredno nanaša na tvoje vprašanje. Ne, sem mislil, da želiš še nazaj k teoretičnem delu iti nazaj. Ne bomo preveč o ekonomski teoriji. Mislim, da sem te prekinul. Ja, se pravi, kako tvoj arc, tvoj character arc, kako moj se nadaljuje. Moj character arc, tako. Ja, ne, jaz, in to mi je tudi zanimivo, no, ko smo rekla, pred 8 leti, ne, smo imela pogovor v Brlogu, kjer sem jaz zaključil z tem, kaj naj posameznik stori. Dobro vprašanje sem ti postavil, res je, ja? Ja, odlično vprašanje. Moj odgovor, ne, so bile tri alineje. In sicer, izobražujte se, ne računajte na državo, da bo reševala vaše probleme namesto vas, postavljajte pa politikom težka vprašanja in tri? Izčlanite se iz sindikatov. Tako, seveda, moj bojni krik proti sindikatom. Ja, na tega sem sploh ponosen. No, zakaj se na to nanašam? V kakšni miri, ne, se je Rok Novak držal svojega nasveta, da vidimo. Izobraževal sem se, po tistem pogovoru sem naredil dva magisterija, oba v tujini. No, ni se treba tako hvaliti. Tako, to sem vredo sem si nastavil. Ne, ne, vsaka čast. Dva magisterija si končal, kaj pa? V Pragi iz politologije, filozofije in ekonomije. Interdisciplinarni magisterij, ravno zato sem najprej tudi šel v tujino, ker takšnega programa v Sloveniji ni. Vem, da obstaja neki interesentov, da bi ga mogoče izvajali, kakšen Anže Burger med doktorji ekonomije pride na misel, ki bi bili odlični za kaj takšnega, pa enostavno teh programov pri nas ni. Zato sem šel v tujino, hotel sem tak interdisciplinaren pristop k ekonomiji. Potem, ko sem pa
zaključil ta magisterij, sem pa želel nekaj vseeno bolj standardno ekonomskega. Zato sem v bistvu delal Applied Economics, ekonometrija, ne, v Teksasu. Tako da še na drugo stran Luže smo skočili. V najboljši državi v Ameriki. Kar vredo je. Zrezki so odlični. Ja. Brisket? Brisket. Ja, ena odlična restauracija, ki mislim, da pravzaprav naj bi bila med top 5 v Teksasu. Evie Mays, shout out. Brisket je neverjetno, neverjetno. Ja. Vidiš, jaz sem ful amerofil, ampak edina država trenutno, kjer sem bil, je fucking Kalifornija. Je tako najbolj, v bistvu najbolj, ko bi ti rekel, progresivna izmed vseh 51 držav. Kalifornija pa še nisem bil. Pa sem bil, mislim, da kaj, v 7-8 zvezdnih državah, ampak v Kaliforniji pa ne, sem jo preskočil. Dobra izbira, ne? Se pravi, odlično, nič ne zamuješ, razen ful velik drog, pa, ko s tem reče, brez domstva. Ok, ti sem bil v Vegasu tudi, tako da. Droge smo pokrili. Droge si dočes. Tako ali drugače. Se pravi, ok, v Teksasu si potem šel na in končal ekonometrijo, Applied Economics. Tako. Ok. Kaj pa zdaj? Ti živiš in delaš v Sloveniji, si se vrnil nazaj, ali samo tukaj živiš, pa mogoče delaš za... Ja, jaz sem potem najprej, ne, dejansko, jaz sem nameraval ostati v akademskem svetu. V Teksasu sem začel doktorat. Pa ta svet ni bil povsem zame iz takšnih in drugačnih razlogov. Potem pa hkrati se je še začela pandemija. In je bil čas za reevaluacije, ali želim ostati v akademskem svetu, v kakšni vlogi želim ostati v akademskem svetu. Dejansko sem imel še vedno ponudbo za full ride, pa no, sem se odločil prijeti nazaj v Slovenijo. Kaj bo to pomeni za full ride? Ja, kot veš, študij je plačljiv v ZDA, ja? Kar pomeni, da če hočeš študirati, je dobro dobiti kakšno štipendijo. Še ena oblika fašizma, ja? Nadaljuj. Ja. Ne, mislim, plus jaz sem imel dejansko v bistvu stipend plus full ride, kar pomeni, da imaš šolnino krito, plus da si v bistvu zaposlen tudi na fakulteti. Aha, okay. Se pravi tudi v bistvu... Zaposlen si, tako kot so, ne vem, športniki zaposleni v slovenski vojski, ali dejansko delaš kaj? Ja, predavatelj si. Ah, okay. Tako da jaz sem, tež čas, ko sem bil v Teksasu, sem tudi predaval brucom, wow, mikroekonomijo in podobno. Ne. Ja, te kar ponucajo za takšne. Kakšna je bila to izkušnja? Ej, odlično. Zato, ker to, da študij plačljiv, pomeni, da ga študenti tudi malo bolj resno vzamejo. Ne? Da dejansko se ti pride po predavanju kakšen študent zahvaliti. Ne? In kaj je tako absurdnega. Ne? Mislim, pri nas se zdi absurdno. Ne? Ampak ne, ja, ne, češ kako, gospod Novak, ste to v redu razložili. Jaz takoj, ko sem moral študiti, le pri nas začeti plačevati, sem tudi hiter pol nehal. Je bilo tako, ok, zdaj, kaj moram plačevati, zdaj se moram odločiti. Ali bom dejansko investiral svoj denar pa čas v to, ali bom investiral denar in čas v kaj drugega. In sem dejansko šel pol v posel namesto v teorijo. Ne? Le, jaz sem tudi sam pri sebi videl razliko. Ne, jaz v Sloveniji najprej, ne, moj dodiplomski študij je bil anglistika, zelo sem bil navdušen nad jeziki, zato sem rekel, ok, gremo angleščino študirati, ampak to je prvič, je trajal nekaj časa, da smo zaključili, ne, nekaj je bilo v Ljubljani žuranja, pa popivanja po teh ljubljanskih pubih, našli smo ljubezen do microbrewov, Fant iz vasi pride v veliko mesto, no, in ga potem prevzame celi, ta dekadenca. Ne vem, če je čist povsem vas, ampak skoraj. Ne, ampak dejansko, ne, a veš, pa jutranja predavanja, pa se malo vprašaš, ali bi dejansko šel, ne, sploh, če imaš kakšnega tazga predavatelja, ki je 70 star, pa bere svoja predavanja izpred 20 let, nekaj jih je na naših faksih. Kar nekaj, ja. So tudi povsem primerki nasprotnega pristopa. Imaš zelo unete predavatelje tudi na naših faksih. Ne? Mislim, tako na filozofski fakulteti, kjer sem jaz delal anglistiko, kot na ekonomski fakulteti, kjer sem določene predmete obiskoval.
Imaš tudi odličen kader. Ne? Tako da ne bi delal zdaj v splošnem neke krivice, češ da ja, v državnem šolstvu pa vsi so za nič. Ne? Niso, ampak je pa res, da običajno ni veliko nagrade za to, da si izjemen. Mene, jaz se že spomnim, mi smo imeli na pravni fakulteti smo imeli predmet, ki je bila se pravi za ekonomijo, nas je imel Franjo Štibler in se smeješ verjetno za zlogom, ker veš zakaj. Ja. Ampak mi nismo imeli ekonomije, mi smo imeli politično ekonomijo. Aha. In jaz se še spomnim, mi smo tam izpolnjevali tiste Marksove reprodukcijske tabele, pa tako nula, meni osebno skoraj nič uporabnega ekonomskega znanja. Dokler nisem naredil najboljše stvari in sem nehal hoditi na dopoldanska predavanja in začel na popoldanska predavanja k Katarini Zajc hoditi. Mm. Je bila pa fantastična. Je bila ona pa dejansko bila tudi gostujoča predavateljca na univerzi, kjer sem jaz v Pragi študiral. Tako da sem jo pravzaprav imel za predmet ekonomike prava. Ja, in ona je odlično. Fantastična tako oseba, zelo prijazna, potrpežljiva, zelo lepo razlaga. Velikrat ti da vedeti, da način, kako se na pravni fakulteti uči ekonomijo, je zastarel. Uh-huh. Ker, ne vem, jaz sem tudi, moja žena je tudi ekonomijo študirala in pa sem jaz njej zapiske kradil, ker so bili tam toliko boljši. Uh-huh. Tudi toliko boljši so stvari razlagali. In vem, da sem po tistih zapiskih dejansko lahko sodeloval pri predavanjih od Katarine Zajc, uh-huh. Nisem pa mogel pri Franju Štiblerju. Ja, sem jo, da je spet neko knjigo napisal. Se je prav reklama je bila na televiziji. Sem bil tako, okay. Zakaj Franjo Štibler na televiziji oglašuje svojo knjigo? Kjero leto je to? 2000, ne vem, 10? Ja, ne, kaj ne, se dogaja? Štibler, mislim, da zadnje leta ga nihče več glih ne vzame resno, ampak včasih so ga pa, ja. In se spomnimo, recimo, to je tudi, kar se tiče predavateljev, v bistvu, kako ti lahko nekdo nek predmet, ki mi je bil potem v bistvu pri Katarini Zajc ful všeč in takrat sem tudi mičkem bolj se začel dejansko z ekonomijo tako tudi v prostem času sem začel tako malo bolj razmišljati in takrat sem približno tudi vas najdu pol. Uh-huh. Takrat še mislim, da pri Svetilniku je bila še Tanja Poročnik, pa ti si bil, pa ne vem, kdo je bila še tista stara garda tam. No. Ampak recimo, vi ste bili moj prvi stik z, na nek način, libertarstvom v Sloveniji. To je bilo tako bizarno, ker takrat ni bilo. No, nisi, hvala Bogu smo takrat imeli, recimo, se je Facebook začel prijemati, ker se dejansko si lahko najdu te Facebook skupine pol gor. Ne, mislim, da je bila ena libertarci v Sloveniji, nekaj tacega, pa ne vem, 13 lajkov, razumeš, noben ga ni bilo gor. Tam sem tudi spoznal enega kolega, ki je zdaj moj dober prijatelj. In tako žalostno je bilo to takrat, no, kar se te misli tiče pri nas. Ja, tudi jaz sem se še nekoč z Niko Kovač pogovarjal prav o, mislim, da ne vem točno v komu, pa če ne celo v Friedmanu. In je rekla, ja, veš, ma to nas neki niso veliko učili, sam tako so nam dali vedeti, da on ni v redu. A veš, tako se to uči na, mislim, da je Filofax. Precej je tega, tako loteva ta, te tematike. A ne? Ja, ja. In tako že malo teorije zarote, no jaz vem na anglistiki, veš, da so nam dali prav tako kakšne dokumentarce zagledati, ki so že zelo tako, teorija zarote v bistvu. No. Ja, in da potem prideš, veš, iz nekak tacega okolja si predstavljam, da potem, ki prideš na si rekel, v Pragi, ne, da si študiral, pa potem v Ameriki, to more biti, kakšen je to feeling, ki prideš recimo iz nekak slovenskega sistema, kako tle pojmujemo ekonomijo, pa potem nekak v take bolj, dajmo temu reči, napredne države. Ne, zdaj, eno stvar, ki mislim, da mogoče nimaš jo povsem razčiščene tukaj, ne, je recimo na ekonomski fakulteti. Ne, jaz bi rekel, da nimamo študija ekonomije. Sploh. Ne, pa ne zato, ker bi bili ideološki, mislim, da po večini niso, ampak jaz mislim, da to, kar imamo na slovenski, oziroma vsaj v Ljubljani na ekonomski fakulteti, so v bistvu poslovne študije. Ne? To je računovodstvo, pa je neki kvantitativnih metod, pa takšne zadeve, ampak ekonomije v smislu tega, da bi se človek naučil tudi zgodovino ekonomske misli, ekonomsko metodologijo, pa to za ekonomiste, ki mogoče poslušajo, ne? Uh-huh. Je vredno reči, metodologija, to ni enako kvantitativne metode, kjer kako nastavimo model. Ne? To so metode.
ne, metodologija je pa v bistvu temelji, filozofski temelji tvojega raziskovanja. Ne. Kaj, kako ti veš to, kar praviš, da veš? Ne. To, kako oblikuješ hipoteze, ki jih oblikuješ in zakaj? Ne. Kako se stvari dokazuje? Ne. To so epistemološki temelji. Ne. Tega ni. In dejstvo, da tega ni, spremeni pristop k ekonomiji na način, da ljudje sprašujejo vprašanja na podlagi tega, o čem imajo podatkovno bazo. Ne na podlagi tega, kaj je pomembno. Ne? Ampak enostavno prideš do tega, da rečeš, ah, jaz imam tak dober dataset na tole pa tole. Ne? Imam veliko opazovanj, pa tule bom lahko takšne pa takšne teste robustnosti delal, pa bom lahko pokazal vzročni učinek, pa super, ne, tale matematični model bom še zraven dodal, bo to dejansko v strokovni reviji šlo skozi, pa mimo grede neki tega akademskega objavljanja sem dal skozi, tako da sem videl proces živa katastrofa. Ne, mislim, začneš s člankom, ki ti je všeč, zaključiš z nečem, česar ne prepoznaš več. Ne. Ampak ja, dejansko v Sloveniji študija ekonomije, ki bi vključeval to, kaj ekonomija je, ne, ne pa samo nekih poslovnih študij, ki so računovodske narave, predvsem ni. Ne. To, kar si ti rekel, ne, politična ekonomija, ne, ko si omenil na pravni fakulteti, to dejansko je klasični predmet, ki bi na študijo ekonomije mogel biti. Ne. Mislim, da na EF ga nimajo ali imajo samo neko skrajšano obliko, ki uči Bogomir Kovač, kar potem nekaj pove o tem, v kakšno smer verjetno gre. Kukaj ne sence mečeš danes? Ja, ne. Damn. Ne, pa vsi, mislim, prej smo Janeza Šuštršiča omenila. Veš, da je bil on njegov, on je doktorat delal pri Kovaču. Pri Bogomir Kovaču. Ja, ja, ja. Zanimivo. Ja, ja, on je bil njegov advisor. Ja, tako da, lej, očitno se da s Kovačem čist vredo delati, ker tudi Šuštršičev doktorat je eden izmed redkih, ki se ukvarja z bolj s tistimi vejami ekonomije, ki recimo mene fascinirajo, z institucionalno ekonomijo. Ne? S tem, kakšne institucije se v državi in na trgu vzpostavijo in kakšen vpliv ima potem to tudi na tržno delovanje. Zelo fascinantne stvari, ki pa spet v slovenski, ne, in študijih ekonomije in med raziskovalci so zelo zapostavljene. Ne? Pa misliš, da potem to se pozna v praksi pri nas? Da v bistvu se lotevamo v bistvu študije ekonomije bolj v smeru podjetništva, kakor pa neke, kako se rekel, dejansko študije ekonomije? Mislim, da se to odraža predvsem v tem, da tudi tiste dobre ekonomiste, ki imamo, so predvsem na neki točki zelo sklonjeno glavo, pa se enostavno ne ukvarjajo več z reformami, z politiki. Ne, zberejo tudi raziskovalne teme, ki ne, they don't ruffle anyone's feathers, ne, yeah. bi rekli anglofoni. Se začnejo ukvarjati z mednarodno trgovino, pa ne, nekimi takimi temami, ki ne bojo neposredno ustvarjale konfliktov med njihovim kolektivom na faksu, pa potencialnimi kakšnimi političnimi pritiski. Mislim, da nekaj tega je, ne? Da enostavno se pozna, da ja, pač se ne ukvarjajo s takšnimi temami preveč. Zakaj si pa ti šel ven iz akademije? Če si nekako ugotovil, oziroma, če se ne vem, to zdaj zaradi tega vidiš, kako je to pomankljivo pri nas? A si kdaj pomislil, ne, mogoče bi pa jaz lahko prišel nazaj, pa bi glede tega kaj naredil? Ja, veš, to je tako, ne. Mislim, prvič, če bi želel karkoli na slovenskih faksih delati, bi potreboval doktorat. Ne, samo z magisterijem mislim, da me ne vzamejo nikjer. Kljub temu, da se pravim, v tujini sem predaval. Ne. Očitno, ne vem, so pač v Sloveniji te omejitve večje. Ali tako. Ampak preden mogoče, proste, preden gre do tega, mogoče niso dokončala potem, ti si dobil v bistvu full ride v Texasu, lahko bi ostal tam, ampak si potem rekel, ne, to ni zame. Ja, mislim, jaz pravzaprav še leto so me vabili, da bi se vrnil. Ampak počenjam povsem druge stvari, pa se sploh nisem videl, da bi se vračal v Texas. Ja, lej, zelo rad učim,
v učilnici se počutim izjemno in tudi, kar si prej začel govoriti, ne, kako pomembni so lahko profesori, učitelji za to, a veš, za študenta, ne, te lahko navdušijo za predmet, lahko navdahnejo, da povsem drugače začneš gledati na svet. Ne. To se mi je vedno zdel izjemno izpolnjujoče. Tako da sem se super počutil, sploh, če lahko učiš kaj tazga, kjer je pol bolj seminar, pa postane, da se lahko malo debatira, pa, ne, da ljudje dejansko preberejo kaj literature vnaprej, kar spet, da slovenske študente ni posebej pogosto. Mm-hmm. Yeah. jaz, veš, mislim, kjer sem študiral, je bilo povsem normalno, ne, da se predpiše nekaj strokovne literature v smislu, aha, za naslednjič preberte ta 2, 3, 4 strokovne članke, pa bo to podlaga za predavanje, kjer je pričakovano, mi ne bomo zdaj vam povedali obnove teh 4 člankov, ne, mi bomo razpravljali o tej temi, to so pa vaši temelji, ne, te 4 članke imate, da sploh lahko sodelujete pri razpravi, ne. Ne vem, imaš ekonomiko regulacije, pa vzameš 4 klasične članke iz strokovnih revij, ne, pa se lahko z neko podlago potem razpravlja. Ne. Tega je recimo pri nas dosti premalo. Ampak okay, da se vrnem na tvoje vprašanje. Ne. Jaz v tem delu sem vedno uživo, medtem ko same objave v strokovnih revijah so pa mi dosti manj prijeten del posla. Zato, ker sploh kot doktorski študent moraš biti izjemno praktičen, ker nikoli nimaš časa, da bi dejansko raziskoval, da bi dejansko bral. Zato, če ti je blizu nek tak interdisciplinaren pristop k ekonomiji, kot sem ga jaz prej omenil, če ti ni, da bi samo malo podatkovno bazo nabral, par regresij lepo odšpilo, malo rekel, aha, testi robustnosti, pa kauzalnost, pa ja, tako, ne, pa imamo članek, ne, ampak ti je dejansko pomembno nek bolj celosten način raziskovanja, ki potem tudi se ukvarja s tem, kaj ti podatki dejansko povejo, ne, tudi z deskriptivnim, ne samo s kvantitativnim delom izziva, moreš brati. Ne? In jaz sem bil med tistimi čudnimi študenti, ki potem dejansko sem bral kot zmešan. Ne? Sploh pa sem imel še tako nenavadno izkušnjo pred tem, ki me je malo razvadila. Ne? Namreč, ko sem jaz naredil prvi magisterij v Pragi, sem potem dobil, mislim, da že kar naslednjo pomlad, pozicijo na American Institute for Economic Research v Massachusettsu, visiting scholar pozicijo. Kar je pomenil, da so meni dali pisarno, pa v bistvu pol leta časa, da berem tam v tisti knjižnici, gledam lepo na jezerce ob knjižnici, prebiram, razmišljam, če grem na kakšno konferenco, mi tajnica lepo zablokira stvari. Tako situacija, ki jo ljudje običajno v akademskem svetu dobijo, ko so redni profesori, ne, ne pa daleč od tega, ko so študentje. Ne? Veš, zaradi takih, kot si ti, gre ta svet v nič. Ker tam ljudje sedijo, pa berejo, pa kafetkajo, pa gledajo luft, nič praktičnega ne proizvedejo. Ja, ne, a ne? In potem, evo, smo tle, ki smo. Ne, sej, lej, to, da sem jaz predvsej teoretska duša drži, ne, zdaj sicer teoretski temelji so marsikdaj pomembni, ampak skratka, Jano, moja izkušnja potem v akademskem svetu je nač prva stvar, ne, ko grem iz Massachusetts v Texas, gubim pisarno, pa tajnico, pa mojo lepo knjižnico, ja, ne, a veš, in potem postanem študent, ne, ki mora spet malo bolj ponižno se obnašati do svojega šefa, ki mu nalaga lepo razne naloge, ki pritičejo raziskovalnemu pomočniku, pa vmes more se pogovarjati z drugimi profesori, ki se mu zdijo tako zelo nenačitani, da je že kar žalost. Skratka, no, mal preveč poln sam sebe, pridem v Texas,
ne, kar pač ne, ni najbolj fajn. Ne, v smislu tega, da res kot doktorski študent moraš biti izjemno praktičen, no, kot sem rekel. Nimaš časa, da bi kar nekaj prebiral, pa imel kar neke raziskovalne projekte, vse posod. Ne. Jaz sem imel pol, ja, enega soavtorja malo v Evropi še iz časov svojega prvega magisterija, pa sem hodil na konference, kar spet je bilo bizarna, čudna stvar. Ne. Nam na oddelku v Teksasu ne, so povedali, ja, imate $400 na leto raziskovalnih sredstv za na konference hoditi, pa prej morate takšno in takšno procedura, morate prej predlagati, kaj bi radi šli, kam predstavljati. Jaz sem bil pa že zadnje 3 leta prej navajen, da enostavno sem že kje pridobil sredstva, sem že lepo, sem se prijavil na konferenco, prijavil še na kakšna dodatna sredstva, poslal pitch za kakršnekoli predstavitev in raziskovalno delo, ki bi se ga rad lotil, in sem pač predstavljal od Ukrajine in Gruzije do Londona, do Las Vegasa, ne, sem pač bil tega navajen in pa no, je bilo malo tako, malo prizemljitve v tem smislu, da ne, so pač stvari potekale malo drugače, no? Uh-huh. In da sem se mogel navaditi, da za takšne raziskovalne ideje, kot sem jih jaz imel, pa hotel izvajati, enostavno ne bom imel časa. In potem raziskoval pač, kaj velik nisem. Ne? Pač sem druge stvari lepo furil naprej, tist, kar je bilo treba izpite narediti, pa to. Ne? Za raziskovanja pa ni bilo pol velik časa. Ja, no, lepo pa se pravim, smo prišli do te velike odločitve. Želimo še nadaljevati tako, še nekaj let v okolju, ki se mi je zdel izredno stresno, pa neprijetno. Pa zdaj to ni mišljeno kot neka kritika oddelka, kjer sem bil v Teksasu, ne? Ker so dejansko super ljudje. Ne? Ampak malo je bilo mismeča med mojimi pričakovanji, pa tem, kaj sem želel, delati, pa tem, ne, kar je pol, ne, enkrat moje življenje postalo. Ne. Malo tudi, ne, prej si ne, na to moje izkušnjo ameriško, ne, malo je tudi nekaj kulturnega trenja, malo se moraš navaditi. Ne. Ko sem živel v Pragi, mi ni bilo nič nenavadnega v smislu tega, da pač, ne, se je vse isto kot pri nas. V ZDA si pa le tujec in se počutiš kot tujec. In je to del tistega, kar tudi vpliva na to, koliko je zadeva stresna. Doktorati so tako ali tako stresni. Nimaš časa spati, nimaš, tako da si tako ali tako pod stresom. Ampak če še pa nimaš nega support sistema, ki se ga drugačno vajen, ti je pa zadeva lahko še toliko bolj neprijetna. Ne? Kakšen način si pa recimo doživljal te, da so te tretirali kot tujca, kot da nisi, kaj, da nisi njihov? Kot they took her job, saj je bila malo ta zadeva? Ne. Itak tujih študentov so vse posod navajeni. Ne? Tako da, kjerkoli sem bil, so posem navajeni tega. Običajno so tuji študenti celo mozne krave, ker plačujejo šolnine. Ne? Ok, jaz tu nisem bil uporaben, ampak hočem reči, običajno ni, da bi se zviška gledali na tuje študente. Ampak, naenkrat moraš se ukvarjati s tvrmi, kot so vize. Pa če kaj z dokumentacijo ni vredo, pač to je problem. Uh-huh. Ne? Pa imajo, tako bizarno navado imajo Američani, kjer jim je povsem normalno, če pač, ok, ti boš neka sredstva dobil, prihodne, ki so že odobrena za tebe, ampak to bo čez par mesecev, do takrat pa ti pač par jurjev založ, tako pa sem pa tja. Pa, ali pa ne veš še, ali dejansko boš imel določene stvari podaljšane, ampak za stanovanje bi pa podpisal 12-mesečno pogodbo, ki je ne moreš potem prekiniti. Uh-huh. Se pravi, si on the hook za to, da boš plačil, ne vem, 8, 9, 10 jurjev najemnine. Uh-huh. Ne?
take stvari, mislim, moram reči, da... Se pravi, v bistvu okolica, sam, ko bi temu rekel, sama infrastruktura sistema, nekak, kako deluje. Ja, lej, se pravi. Nisi navajen na to, ne? Ja, verjetno, v Pragi si rekel, da verjetno takih problemov ni bilo, ne? Ne, ne, a veš, hočem reči, so določene take okoliščine, ki enostavno naredijo scenarij, malo bolj stresen, pa, a veš, ko že itak, ne, kot rečeno, ne, Je stresna narava življenja doktoranta, ne? Ampak pol, če pa še takšne stvari zraven dodaš, je pa še bolj tako neprijetno. Pol na neki točki se začneš spraševati prvič, ne, kaj je tista ne, luč na koncu tunela, pa kdaj pride, in ugotoviš, da to ni, ko ti doktoriraš. Ne? Ne. Za ameriško akademsko sfero je značilno tak publish or perish. Rečejo temu. Ne? In to je ta faza takoj potem, ko doktoriraš. Oziroma, fajn je, če imaš že nekaj publikacij do takrat, da doktoriraš, ampak posebej takrat, ko pa doktoriraš, ne? Moraš pa ti potem dobiti pozicijo, nekje moraš dobiti profesuro. Ne? In imaš tista prva leta, kjer lahko računaš na to, da te bojo dobesedno vse posod zlorabljen, ne? Da boš ti snugaj, ki pač mu lahko vse vržejo. Se pravi, ne, Se pravi, to je edini logični korak, ki ga narediš po doktoratu, je, da greš biti profesor nekje. Ne. Če mislim, hočeš ostati v akademskem svetu. Ja. Ne, če hočeš ostati, drugače, ekonomisti imajo lušno opcije tudi drugje. Seveda, če greš ven iz tega sistema. Tako, ne? Lahko pač greš v finančni sektor ali pa ne, poslovni sektor, kamorkoli pač. Ne? In tudi veliko ljudi se za to odloča, ker so pogosto pač plače še privlačnejše. Čeprav, mimo grede, mislim, ameriški profesori ekonomije so tako začetne plače, pogosto enih 90, 100 in več jurjev na leto. Ne? Tako da, ok. Uh-huh. Ne? Pa to, se pravim, to govorimo o začetnih. Uh-huh. Ne? Drugače, jaz mislim, v Teksasu, ne, recimo, moj šef je bil velik fuzbal fan, mislim, da za Boston navijo. In on se je pol tako, na mesečni bazi je letel v Boston tekmo. No, tekme. A veš, mislim, meni je bilo to neverjetno, ne? kak se la gre tak luksus. Ne? Tako da to je bolj tist, ne, fant iz vasi. Ne? Tukaj bolj pride do izraza. Do tega šoka. Ja, ja. Kaj pa recimo ta politična atmosfera v akademiji? Ker zdaj veliko poslušamo, ne, kako je, ne vem, na ameriških univerzah imaš, ne vem, od desetih bo devet, v bistvu, oni temu rečejo liberal, a ne, se pravi, mi bi temu rekli, levičarskih bi volili recimo za demokrate, medtem, ko bi en za republikance. A si opazil recimo na tem, kakšne take, so take po stran gledali? Ne, kot jaz, klasičnega liberalca? Ne, jaz, ker sem tudi, veš, jaz nisem naključno pristal, kjer sem pristal, jaz sem... To, kje bom študiral, razmišljal na podlagi tega, kdo so profesori tam, kaj se raziskuje, ne, in konkretno v Teksasu, ne, kjer sem bil na fakulteti, imajo tudi Free Market Institute. ne? Tako da nisem bil posebej čuden. Pa tudi bolj širše gledano, ne, pa je to vendarle Teksas, ne, tako da tok tega woke politics jaz nisem srečal. To je bilo še nekaj let nazaj, kdaj? Ja, jaz... To se je razpasal, se mi zdi tako, očitno razpasal še v zadnjih parih letih. No, jaz povsem zapustim ZDA na začetku leta 2020, ne? Uh-huh. Tik pred korono. Jaz zadnjo stvar, ko sem še imel, mislim, tam prav v Teksasu sem zaključil decembra 2019, sem magistriral, pa sem rekel, ok, dosti je bilo, ker v ZDA lahko pač... Na poti do doktorata narediš magisterij. Ne? Zato sta pol dva magisterija. Ne? Jaz nisem dejansko nameraval delati še drugega magisterija, uh-huh. ampak sem začel delati doktorat, potem sem pa rekel, ok, bomo tole mi skrajšali. Ne? Smo imeli dost. In ja, potem pridem, imel sem še januarja 2020, sem imel na Duke University eno delavnico, nekaj predstavljal, potem se pa vrnem v Slovenijo in se odločim, ok, ne bom se vračal v ZDA, nekaj prihrankov imam, tako da ne rabim takoj ugotoviti, kaj bom sam sabo, ampak dobro bi bilo poiskati službo, načeloma bi
ostal v Sloveniji, ne? In potem si vzamem nekaj časa. Ne? Itak je bila, potem se je začela korona, ne? Vse se je dol zaprl, vse je postalo naenkrat bolj komplicirano, vključno s tem, kako iskati službo. Ne? In potem najprej, no pravzaprav ta prvi stik z slovenskim trgom dela je bil kakor toliko pozitiven, ker na prvi razgovor, ki sem šel, nisem imel nekih hudih ambicij, ne? Sem bil uno, ok, raj imam nekaj tazga, kar mi bo prijetno za početek, kot pa da bi iskal, da mora biti visoka plača prvi kriterij, ne? Ker itak vse kje pa so visoke plače v Sloveniji. Ne? Dobro vprašanje. Kje pa so visoke plače v Sloveniji? V zdravstvu. V energetiki. V energetiki. Ja. Ne, ampak sem šel na razgovor za to, da bi bil učitelj ekonomije v srednji šoli. Ne? Na eni izmed ljubljanskih gimnazij. Okay. Ne? In so bili takoj ful zagreti. Ne? Ful ravnateljica je bila ful navdušena. Prva stvar, ko me je vprašala, sicer ko je gledala CV, pa to, zakaj pa bi vi delali v srednji šoli? Vete, to so le dijaki, ne? Študentje. Ste prepričani, da bi... ne? In ne, sem bil čist, ja, sej, super, bomo že, bo fajn. In potem, ne, ona je v redu, jaz, pogledajte tole, tele vaše papirje o izobraževanju iz tujine, dejte vi to menše poslat, pa bo, ne, in potem jaz začnem to gledati in rabim seveda vse te papirje, da mi jih ministrstvo za izobraževanje potrdi. Ne, in jaz mislim, ja, ona je rabila ti moje papirje kao čez dober mesec. Ne? Ja. Ker je pač, ne vem več, kjer mesec je bil, nima veze, ampak do takrat, da bi začel delati, je bilo še kren čas. Uh-huh. In rekla, ja, jaz sem vas pripravljena tule malo počakati, super. In jaz v redu pošlem ministrstvo za izobraževanje, ne? Si mislim, en mesec bo že zrihtal. Papirje so bili urejeni čez kakšne 3 mesece. Uh-huh. Tako da je, ok, ta prva ponudba službe v Sloveniji je seveda padla skozi. Ženka, ampak kaj so pa delali vse 3 mesece? Verjetno so morali preveriti, če ta program, ki si ga ti tam končal, če korkoli ustreza pri nas, ali bi bilo treba to sam spustiti čez kakšne čist brezvezne birokratske procese, pa je pa sam toliko cajta trajal. Ne, pač imaš tudi queue, ne, vrsta je. Aha, čakaš. Vrsta je. Ja, imajo oni veliko papirjev za urediti. Vse na par, kad sem jih malo klico, pa... Se ni dal, ne bila vrsta. Ja, gospod, pač, počakite. Tako. Pred vami so še 20 ljudi. Ja, zdaj sreči, to v bistvu je sreča v nesreči, ne, ker če bi jaz dejansko takrat isto službo sprejel, bi verjetno marsikaj se dost drugače mi odsukal pol v nadaljne, ne. Uh-huh. Ampak tiste službe, potem, mislim, sem jo skušal sprejeti, pa nisem mogel. Ja. Ne? Potem pa ja, pol je bilo pa malo mrzlega tuša na naslednjih iskanjih službe, vključno na ministrstvo za finance sem skušal prideti. Uh-huh. Kjer... Zakaj si hotel se v javni sektori? Zdaj si že 2 javnosektorski službi, zakaj? Okay, se bom se izboljšal, čakaj. Ne, ampak konec, samo zanima me, zakaj? Konec zgodbe, zdaj sem samostojni podjetnik, tako da na koncu mojega character arca pridemo končno na spodobno funkcijo. Ne? Ne, ampak zakaj te je tja vlekala? Dejansko si želel izobraževati ljudi, to ti je bilo, to je ena taka stvar, ki si jo hotel početi. No, prvič ja, rad sem v izobraževalnem sektorju, rad učim in pač ta sektor je v Sloveniji pretežno podržavljen. Ja. Druga stvar pa tudi jasno, to je področje, na katerem imam največ kompetenc. Uh-huh, ne? Uh-huh. To je področje, za katerega sem usposobljen, medtem ko, marsikaj drugega ne morem enostavno pokazati svojega CV-ja pa reči, ja, lete, sem primeren kandidat. Ne reče, ja, zakaj ste primeren kandidat? Znate programirati? Ne. Razumem, okej. Okay. A veš, ne? Okej. Okay. Ti si bolj tak praktičen tip, ne? Znaš, tako, ne? Mm-hmm. To je, se te vse posod ponuca, ne? Ja. Moraš sem najdi, da so tudi ljudje pripravljeni plačati, da te ponucajo, ne? Tako, ampak ponucali bi te pa vsi, ne? Tako. Mene še ponucati ne morajo čisto vsi. That's what she said. Okay, se pravi,
javni sektor te izvrže, te izpljune, tako. Ne gre čez, nočo te. Nočo me. Predobre ga se imajo zate. Kaj pa pol, si pol neki najdu v zasebnem sektorju? No, potem, kot sem rekel, ne, korona se začne, no, naenkrat imamo vsi veliko časa in sedimo doma. Jaz se odločim, ok, kar nekaj pa tudi ne bom vzel, nikamor se mi ne mudi, na računu je nekaj, bomo že. Ne, in hkrati pa vse je zmrzneno, ne, življenje. In takrat jaz se spet malo vržem v šah. Ne, šah, ki je bil ena takšna ljubezen, ki sem jaz srečil v srednji šoli. In mimo grede, dejansko je zgodba povezana z ljubeznjo. Namreč, jaz se za šah navdušim, ko imam prvo dekle. Ona mi razloži, poglej, moj foter, tole je ful, ne, sram mene, ampak moj foter je ful velik šahovski navdušenc. In ko te bom jaz pripeljala domov, on zihar bo hotel s tabo igrati šah. Tako da vnaprej te pripravim, ne se sikirati, pač tak je, zihar bo hotel igrati s tabo šah. Kaj bi rekel, da na Štajerskem, ne vem, bi moral iti, ne vem, strelati prašiče s fotrom, ne pa igrati šah. Tako da, čist podiraš moje stereotipe v Štajerskem. Ne, too bad, ja. In potem, ne, jaz sem to vedel nih 14 dni prej, ne, in ne, jaz malo tak piflerski otrok, reče, takle me pa on ne bo, ne, jaz se bom to pripravil. Si lepo naložim, takrat je pil Chess Master, Grand Master Edition, nek tak. Že... Si ga storantov? Ja, seveda. Si ga plačal? Seveda, ne. Evo ga klasičnega liberalca. Se veš, kako je to. Smo pa le na Balkanu. Pa kdo je imel takrat, ki denar? Kdo je imel denar, ja, za igre. Deno. To je to. Deno. In seveda, jaz to vse predelam, Josh Waitzkin Academy itd. je bilo tam noter, jaz to vse predelam. Prvo partijo s fotrom sem še vedno zgubil, ker šah pač ni tako enostavna igra. Ja, definitivno ne. Ampak sem pa ostal hooked. Jaz sem potem takrat v srednji šoli igral ene 2 turnirjev, sem igral za tisne šahovski klub prve gimnazije v Celju. In takrat, ja, do faksa, ne, sicer, okay, to je bilo potem 2 leti pa pol, 3 leta, ne, od takrat, ko sem začel igrati, pa do takrat, da sem šel na faks, takrat sem igral ful. Ne, sem se tudi kakor toliko izboljšil, ampak to je razmeroma pozen čas za začeti igrati šah, kar pomeni, da ko potem, ne, takrat si mladinc, ne, pa mladinci imajo veliko priložnosti, klubi jih pošiljajo vse posod, lige so, dogodki so, ko pa priješ enkrat v odprto konkurenco, je pa za take pacerje kar problem. Ne? Ker če ti nisi, ne, bil že zelo talentiran mladinc, potem lahko ali postaneš eden izmed tistih penzionistov, ki pač malo igrajo hitropotezni šah v klubu, ali pa pač šah bolj kot ne opustiš. Ne? In veliko ljudi ga opusti. Jaz sem se iz turnirske scene potem umaknil, tekom faksa, kar tudi velik drugih, ne, kot sem rekla, politične zadeve, itd. so naenkrat začele prevzemati drugi hobi, ja. Cele moje dneve, ne, pa faks, pa itd. Sem pa tako ljubiteljsko igral na spletu, pa to. Ne. Potem pa ja, previjamo nazaj v leto 2020, ko imam jaz naenkrat veliko časa in odkrijem, da mislim, v umestnem obdobju, to zdaj ne kot, da sploh nisem šahovskega sveta spremljal, sem ga spremljal na podoben način, kot, ne vem, večina ljudi spremlja nogomet ali pa kitarska, kot pač fan. Ne, jaz sem spremljal, kakšni turnirji se dogajajo, kdo je svetovni prvak in teda. Ne. Nisem pa igral na turnirski sceni in potem nisem igral na turnirski sceni cirka 10 let. Ne. Leta 2020 pa ponovno začnem jaz malo. Poglejmo, kako se danes ljudje šah učijo. Ne? Zato, ker rekel sem, ne, prej, ko sem bil star 16 let, ne, smo storentali en program, pa smo malo pogledali nekaj, pa se nekaj učili. Ne? Pa ko sem šel potem na svoj prvi, recimo, resen turnir, jaz sem si predstavljal priprave zelo tako. Ne? Ja,
ona bo igrala kraljičino, bom jaz, ne, tako, ne dve poteze, pa to, to so bile to priprave. Ne. Pojma nisem imel pojma, ne, o otvoritvah, o tem, kako bi se ljudje pripravili. Ne. In takrat tudi resursov je bilo razmeroma malo. Ne. Lahko si se, mislim, takrat se je šah učili iz knjig. Mislim, se ga še danes, ampak takrat se ga je tako, 99% se ga je učili iz knjig. Ne. Kar je izjemno nepraktično. Ne vem, če si kdaj kakšno šahovsko knjigo že prelisto, ampak to je tako. Ne. Dejansko si moraš potem skor da postaviti šahovnico, pa malo predstavljati, pa listati. Pa, da vidiš, kaj v praksi pomeni tiskaj napisano na listu. Ne? Pa, mislim, zadeva je izjemno zamudna, izjemno tako neprijazna za začetnike. Medtem ko v tem umestnem desetletju ne, se je pa zgodil en tak šahovski boom. Ne, med stvarmi, ki bi jih mogoče lahko opazil v nekem takem medijskem svetu, je tudi bil Queen's Gambit, ki je bil tak velik show za Netflix. Ne. Ampak že predtem je bil tak en boom. Ne. So se začeli pojavljati YouTube kanali, ki imajo veš, po milijon subscriberjev. In so postale te vsebine, kako se učiti šah, neprimerno bolj dostopne in prijetne in zabavne. In potem, ko se jaz ponovno vržem v to, da ok, zdaj imam pa jaz naenkrat veliko časa, dajmo tale hobi malo bolj resno spet, dajmo probati se spet kaj malo priučiti. Med drugim najdem spletno stran Chessable, ki je taka nova izobraževalna platforma na področju šaha, specializira se za učenje otvoritev, ampak imajo zdaj že vse sorte gor. Takrat, ko sem se jaz sprva navdušil, še niso bili tak market leader, kot so danes. Ampak ja, to je ščirinsko podjetje znotraj Play Magnus Group in to je Magnus, ki ga vidimo na sliki, Magnus Carlsen, Norvežan, svetovni prvak, že od leta 2013. Kaka rimska brada. Rimska brada. Taka rimska brada, taka. Ja, ogromna. Mogoče. Točnih 90%. Kaj? 90%. Stopinje, no, pravi kot. Pravi kot, ja. Sam še nos rab, malo bolj tak rimljanski, pa bi bil ken tak cesar, doprsni kip, bi mu lahko postavil zraven Nerona ali pa ne vem koga. Se pravi, če grem jaz sem gor, mi bojo naredili šah zanimiv. jaz sem probil šah parkati igrati in je bilo tako, no, boring. Boring, grem raj Call of Duty igrati. Razumeš? Make chess fun again. Make chess fun again. Ja, evo, chessable. No, zdaj, imamo že za njih nov. Moraš jim pičati tole. Moram pičati, ok. če sem iskren, mislim, da trenutno ta platforma je sicer najboljša izobraževalna platforma na področju šaha, ampak mislim, da za začetnike ni najboljši entry point. Tudi mislim, da je najboljša... Kaj drago? Ja, video kursi so razmeroma dragi. 160 evrov, ampak, recimo. Ampak spet... 120, 100. Ampak prvič, lahko vzameš brez video. Uh-huh. Ne? Drugič pa dejansko, da preštudiraš cel ta kurs. Ne? Traja. Uh-huh. Ne? Ti lahko za določen, mislim, te, ko si jih pred tam gledal, večji repertoari, ti si lahko vzameš cel mesec 2 ure na dan. Damn. Ne, kdo ima čas še za en tak hobi, Rok Novak? No way. Ja, ne. Še en drag hobi. Namo zmanjkati sajta za podcast. Ampak drag dejansko ni, ne? Mislim, iz tega vidika, ker... Koliko časa pol dejansko... Hodiče, seveda, ko ljudje začnejo odkole, pol začnejo isto, kot je s kupovanjem knjig, ne? Pa imajo police in police knjig, ki jih niso prebrali. Ja, tako. Ampak če si pa recimo dejansko... Kako me dobro poznaš, Rok? Da rečeš, okej. Okay, 4 kurze si bom kupil, take stvari, ki jih moram predelati in ko jih bom predelal, bom šele kupil naslednjega, ne? Potem brez skrbi, da ne boš bankrotiral. Ja. Ne, ampak se mi je nekako logično, da se v bistvu z evolucijo, ko bi temu rekel, izobraževanja, ki se je preselilo praktično online, da je to se logično zgodilo tudi za šah. Veš, kaj se je tudi zgodilo, ne? Pomemben del momenta tudi, ne, s korono je, da naenkrat športni svet je tudi ustavljen. Ne? Šahovski svet se je dejansko ustavil zadnji. Dejansko je takrat bil kandidatni turnir za izbor izzivalca svetovnemu prvaku, pa so sred turnirja ga ustavili.
ker so trmarili še vedno, da bojo nadaljevali kljub koroni, pol pa se ni, ne. Pa so pa gotovili, da je mogoče to nevaren. Mogoče bi tako naredil šah za mene zanimiv, tako da bi bilo neka življenjska nevarnost zrana, veš, če zgubiš recimo, okay, da ne vem, te en snajper ustreli ali pa te obrizgajo z eno smrtonosno boleznjo. Ja, ja. A veš, ko dvigneš stakesa, ne? Ja. Ali pa ne vem, kaj bi lahko, kako bi lahko naredil šah, še bo zanimiv za take ljudi, ki smo mi. Ne, veš, Imam idejo. Vsakeč, ko zgubiš eno figuro, pride en s covidom, te malo pokašlja. Ja, ja. A pa te en za šamari od zadi, skoro sem stoji zraven. A? In vsakeč, ko zgubiš, zgubiš en šamar. Veš kaj pa je, čakaj, en video, no, še lahko najde ta. Chess Chili Challenge. A moraš jesti pekočo omako za vsako figurico, ki jo zgubiš? Tako. Amazing. Tako. To je tako mene kupaš. To se sliško, da tako mene kupaš. Mene bi bilo dolgčas drugače, veš, ampak če imaš pa take stvari, kako... Aha. Ja. No in to seveda svetovni prvak, pa eden izmed nekdanjih britanskih prvakov. Se pravi, zgledata točno tako, kak se jaz predstavljam prvake v šahu, da zgledajo. in hecam se, ne sramam sem. In, aha, se pravi, zran imata pripravljena krekerje in gor imata, se pravi, ta chili, hot sauce. Ja, ja, ja. In, aha, zdaj začneta igrati. Kar pa naprej, Nikita. To je men, da je vse, ki je bil šel. Aha, in vidim, da imata po ko bi ti mu rekel. Kako pekoče. Kako pekoče, ja, po skali imata. Evo, veš, to je že bolj zanimivo. Sicer imata mleko zraven, kar je goljufanje. Ja, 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 ja. Ne, ampak izkaže se, da svetovni prvak Carlson je kakor tok še vredu za pekočo omako, medtem ko David Howell, njegov nasprotnik tule, pa tudi slučajno ne. Tako da ta posnetek postane zelo zabaven. No. E, kaj fora, zakaj to učeš po uri gor? A se na koncu se šteje, koliko časa si porabil, pa so to kakšne odbitne točke? Ne, na začetku imaš neko količino časa na uri. Ja? Ne? Se pravi, jaz recimo to, kar sem jaz dopoldne danes igral, je bilo 10 minut za vsakega igralca, plus še malo zakomplicirano, vsako potezo dobiš 5 sekund dodatka zraven. Se pravi, vsakič, ko udariš na uro, se ti 5 sekund doda, odšteje se pa tist, kar se je vmes porabil. Ne? To je pač ena, recimo, časovna kontrola, ki se uporablja. Temu bi se rekli pospešeni šah. Se pravi, načeloma, manj časa, ki delaš potezo, pa večkrat, ki udariš, nekak manj časa, kumulativno se ti manj časa v bistvu znižuje, ne? Ker ga dobivaš. Ja, ker ko ti časa zmanjka, zgubiš. Ampak, ne? Ja, pa ne zgubiš ga veliko, ampak z vsakim udarcem si ga pa še dodaš, če prav razumem. Tako, ja, če imaš dodatek. Nimajo vse časovne kontrole dodatka. Aha, okej. Okay. Je to je posebej to? Ja, jaz običajno se trudim igrati povsod, kjer je dodatek. Aha. Zato, ker drugače včasih pride do situacije, kjer... Mislim, ti imaš trivialno dobljeno pozicijo, recimo na uri imaš pa še 10 sekund in enostavno ne moreš fizično izvršiti zaključka igre in zato zgubiš. Meni se zdi to debilno in kontra v poanti šaha, tako da se časovnim kontrolam brez dodatka izogibam. Okay. So pa bile, bimo grede včasih dosti bolj popularne. To je dodatek je nekaj, kar se uveljavlja, mislim, da tako bolj zadnjih 20 let, včasih pa so striktno igrali, čeprav, če bi šel nek tak lokalni klub, tipičen tak hitropotezni šah bi bil 5 plus nič, se pravi 5 minut imaš in to je to. Ne, boš, potem imaš tisko ljudje toče po uri, ko zmešani. Uh-huh, pa hitijo. Hitijo. Kakšen profil človeka gre tako v šah? Ker meni se zdi to, da jaz rabim, ne vem, pa imam rad strategije, recimo tudi, kar se video igr tiče. Uh-huh. Rad imam strategije. Ampak šah, ne vem, premalo se dogaja. Sem jaz nek otrok modernih časov, ki mi morajo res narediti vsako stvar ekstra zabavno, da se jo lotam, ali kaj tebe recimo, kaj tebe privlači pri tej igri, ki je zame dolgočasna? Ja, razumem. No zdaj, bolj ga dejansko razumeš, bolj se ti dogaja. Ne? Jaz to recimo, ko sem jaz šel leta 2008, mislim da, še bolj kot nekot začetnik, sem šel na klasični turnir. Kar pomeni, da imaš uro pa pol časa, ne, in to potem dejansko, ne, se ti lahko zgodi, da nasprotnik 25 minut razmišlja, ti pa gledaš. Jaz nisem imel pojma, o čem razmišljati. Ne. Jaz kot začetnik, lepo prvič sem prišel tja brez nekih resnih priprav, drugič, enostavno sem razmeroma plitko razmišljal o sami igri, tako da jaz sem pač igral kot na bolj hitropoteznih ali pa pospešenih turnirjih, ki sem jih bil navajen, nasprotnik je pa tuhto lepo po ure. Ne? Uh-huh. In ja, se pravim, za mene bi bilo vse en, ali sem imel na uri uro pa pol, ali bi imel pa 15 minut. Ne? Pol ure na potezo rok.
Lahko. Jaz bi šel domov, po mojem mnenju. Po petih minutah mi je model, ajde, dej, ali kva, kaj delava tle? Ne, ne, ampak dejansko, a veš, ko enkrat igro razumeš, ne, začneš prvič razmišljati o sami poziciji, raznih pozicijskih elementih, o tem, v kakšno končnico se lahko to poenostavi, potem začeti računati konkretne kombinacije, ne, za naprej 5, 6, 7, 8 potez, ne, in veš, se ti veliko dogaja, kljub temu, da se nič ne predstavlja. Ne. Plus je še tudi en tak tekmovalen element, kjer jaz in meni osebno se je to zgodilo in videl sem večkrat na turnirju, ko se ljudje tresejo. Tresejo. A veš, mislim, pri šahu se tresejo. Ja. Ampak iz česa? Zaradi stresa? Stres ja. Je. Pa, veš, mislim, ako, kaj bom, če bom to naredil, pa bom to naredil. Če bom to naredil, lahko on to naredi in pa se to obrne. In za kako naprej razmišljaš? Ne, pa tudi mislim, a veš, gre za to. Ti si vložil en kupenega časa in energije v samo izboljšanje in prideš na turnir s pričakovanji od samega sebe, da boš ne, izboljšil svoj rating, imel nek pozitiven rezultat. Potem pa šah je igra, kjer tep lahko 30-40 potez gre vse po maslu, ti super, imaš odlično pozicijo, potem si pa eno stvar spregledal in je vse šlo. In to sploh v klasični partiji, to pomeni, da vidva lahko sta tam sedela 3 ure tam. Ti si vse preračunal, vse predelo. Misliš, da imaš novo mojstrovino pred sabo, ki bi bila za v knjige skor da. Potem pa eno neumno spregledaš. A veš, mislim, in ti vse dalj podre. In mislim, jaz sem velik ljudi skozi leta poznal, ki so bili izjemno talentirani v tej igri, pa enostavno jim je bila preveč stresna. Pa tudi v Sloveniji zanimivo je, da se ta šport širi zelo družinsko. Tako da imaš šahovske familije, kjer je šah že 3-4 generacije. Ne? Ena ta slovenska šahistka, ki je dokaj uspešna, sem zadnjič videl nek prispevk, pa je tako zelo simpatična, tako lušna punca je. Laura Vnuk, verjetno, ona se predvsej pojavila. Roke takoj vedel, kom govorim. No, predvsej se pojavila v medijih. Kako je Laura? Laura Vnuk. Ja. Ja, ne, tole ne vem, če bo prav. A ja, pej, ne vnuk, ampak u. On iz Rusije, veš. On malo moraš pomagati. Ja, ja, ja. Ja, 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 taka simpatična punca. Ja, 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 razmeroma mlada. Vidiš, takole lahko men prodaš šah. Aha, tako. Ja, ja, ja. I am a simple man. Ok, my bad. Pa veš, malo je premlada zate, ampak ok. No, koliko pa je stara? 18 let? 21, nekaj tazga. No, po mojem. Kaj smo se že najč pogovarjali, da ko so delali te raziskave na teh, se pravi, moškim so dali različne slike žensk in so, mislim, da so jim na začetku prvo rundo so jim povedali, ne, zranje vedno pisali, koliko je recimo ženska stara. In moški različnih starosti so se vedno nekako odločili za ženske tam okoli, mislim, da 24-25. Mm-hmm. Tudi ne vem, tudi 60 let stari moški. Ne čudi, kar razumem. A ne? Potem so naredili pa še eno foro, pa mislim, da so vzeli številke stran. Aha. So še mlajše zbir. In je so ta leta še padla dol, mislim, da okoli polnoletnosti do 21. leta. Ne? Ja. Tako da moški, kakorkoli stari nam daš, vsi čist instinktivno, biološko, evolucijsko izbiramo ženske, ki so nekako v najbolj plodnih letih, to je tam od 16, ne me narobe razumeti, do mislim, da 22, 23, mislim, da so to najbolj plodna leta. No. Je, fun fact. Se pravi, evolucija praviš, da je kriva. Evolucija naredi svoje, ja, tako kaj mene bi zaspala zran šaha, recimo tep. Ne, ampak... Ful me zanima, veš, kako tudi, ker recimo... Razmišljam, kaj je razlika mogoče med nama karakterno, da lahko recimo ti gledaš tisto igralno ploščo, ne? Pol ure pa razmišljaš o premikih pa to, pa gledaš tam pa postavitve, pa verjetno se probaš spomniti v vseh stvarih, ki si jih naučil. Ne? Tudi bral sem eno knjigo, ki se imenuje, kako je že, ni Becoming Bobby ali nekaj tacega, kako je že... Searching for Bobby Fischer. Ja, odličen film, mimo gre. Filma nisem gledal, sem pa knjigo bral, pa to mislim, da nisem čist cele prebral, ker je v bistvu ta knjiga je odličen, ko bi temu rekel, primer o učenju. Ja. In koncentraciji in tako naprej. A ne, čakaj, ali je mogoče Art of Learning, ki je... Ali celo Art of Learning sem bral, sorry. Okay. To je pa od istega...
Na katerem bazira, Josh Raskin, v katerem je film oziroma knjiga. Ja, ja. Njegova knjiga potem The Art of Learning. Ne? Ja, ja. Pardon, tako. Odlična knjiga. In super knjiga. In mimo grede, ne, to naj jo pa poveže. Zato, ker veš, ko sem rekel, ti Chess Master, Grand Master Edition, no? Ta knjiga izide leta 2007 in ta software je imel tudi ta The Art of Learning znotraj. Kot kao, oziroma del knjige je noter predstavljen, tako, tako da tako. To je moja prva izkušnja, iz česa se skušam naučiti šah. Okay, okay. Takrat leta 2007, ja, jaz se z tega The Art of Learning v bistvu skušam naučiti šah. Pa je ful lepo v bistvu razlaga na začetku, mislim, da predstavlja svojo zgodbo, kako se je on učil, kako je začel šahom, mislim, da je začel zunaj je igral s temi gospodi, ki so na cesti špilali šah in je začel dobivati ta uvid in potem je čist noter padel. In je ful zanimivo, ne? Ene ljudi bo to huknal, bum, noter, fak, ne moramo ničemer drugem razmišljati, kot o tem fucking šahu. In recimo, meni je bilo pa samo zanimivo, ampak, se pravim, to je mogoče moj ADD, ki imam pozornosti, ne vem, dve minuti, a ne, ja. To mogoče zato si tudi ti šel v akademijo, jaz sem šel bolj v take, ko bi ti mu rekel, kjer ne rabiš veliko pozornosti, čeprav ajde, bi rekel, režija, igra in tako naprej, še vedno si moš vzeti čas, moš narediti ogromno enega researcha, si moš zapomniti ogromno enega teksta in tako naprej, ampak zanimivo, pa veš, ta knjiga, ne, ki bi rekel, tvoja izkušnja, moja izkušnja. Ja, ja. Ok, no, zdaj, mislim, prvo, če začnem čist na koncu, dejansko se izkaže, da šah včasih ljudem z ADD pa ADHD, se pravi te attention deficit disorders, da jim dejansko pomaga. Ampak naj te pa nekaj vprašam, no, ko si postavil vprašanje malo tako kot primerjavo med nama. Kaj pa rečeš na poker? O pokru? Totalno preveč impulziven. Okay. No money management. Sam dolg čas mi rata in je uno, lej, dej, ja, grem not, igram, fuck, okay. Nobene. No, kar ampak je pa spet taka stvar, ki pa sem že razmišljal, da bi se jo vsaj probal malo naučiti. Ker poker je še vedno igra, katero se lahko dejansko sedeš za knjige in naštudiraš vsaj neke osnove, kako igrati, malo kakšne so, se pravi, statistične možnosti, glede na karte, ki jih dobiš in tako naprej. Karte, ki se odpirajo, potem tudi se lahko naučiš, kako računati možnosti, ki jih imaš, da lahko igraš. Ne? Jaz, ampak, se pravim, jaz vedno, kadar se spravimo s kolegi igrati šah, zelo hitro končam, ker sem... Poker misliš, ja. Je, poker, pardon. Zelo hitro končam, ja. Ne da se mi. Nimam no, toliko potrebežljivosti. V debato sem ga malo tako privlekel, zato ker ne, osvetli tudi moje navdušenje nad šahom, ne, ker jaz pa recimo tudi poker ne, z veseljem igram in sem ga tudi nekaj let precej resno igral. Mislim, na spletu sem ga igral bolj tako za cash, kot pa dejansko uživo. Čeprav, prej sem omenil, ne, da v Las Vegasu sem bil, tako da tam sem se celo usedel lepo za live game v Caesar's Palace. Wow. Sicer, ne, tis kids games, ne? Kako, ja, ja, ja. Ne, daš $200 lepo gore. Oh no, honey, ne, to. The adults play here. To je tvoja misla. Ja, mislim, sicer, se pravim, v Vegasu se akcija začne, tako da vsem moraš dati $200, da imaš to stek, ne? Tako da za, ne, za... Sam si verjetno že z neki izkušnjami tja šel. Ja, ja, seveda. Ne, sem se čist vredo držal, mislim, čisto okej je bilo. Ni sicer nič, da bi se hvalil s čem, ker mislim, da potem, ko sem zaključil, sem imel par dolarjev manjko na začetku, ampak to je bilo po parih urah. Ne? Jaz bi imel nulo rok, ja, to je dobro. Ne, to mi je bilo zabavno, ne, ker sem prav tako videl, ne, ker par ur sem igral, ne, in je bila zanimivo, ne, ko vsake tog časa je prišel kak nov bolj tako turist. Ne? Za mizo so bilo pa zelo očitno ne par takih regular sharkov, ki so se poznali, ne, živijo v Vegasu, špilajo redno poker, ne? In si vedel, oni so sam tam, da ubirajo te prišleke. Po vsak pride nov prišlek, da gor, par rok od špila, se pobere, gre vun. Ne? He's literally me. No, men pa recimo, ne, in sem tudi pokra sem se lotil na tak način, ko čaha v tem smislu, da ja, sem prebral ne par knjig o pokru, sem ne malo to, ta pristop, ne, da vsaj malo lepo računaš svoj expected value, pa gledaš pot odds, pa itd. Ne. Čeprav mi je bilo v živo to neprimerno bolj težko kot na netu. Ne, ker naenkrat dobiš dinamiko, kjer bi naj ti pogledal, pa vedel, koliko ima on pred sabo. Ne, ko vidiš tiste stacks of chips, ne, bi naj ti naenkrat kar...
vedel, koliko je to denarja, pa koliko je v potu. Medtem ko na računalniku ne vidiš številko, cifro, ne? Cifro, pa ti je jasno, kaj se dogaja, pa lahko računaš. Ne? A, še ta element je seveda. Ja, in, ne, in mislim, in gre pol akcija ful prehiter me v živo. Ne? Mm. Ampak okej, okay, če se vrnemo skratka k primerjavi, meni je ta fascinantni mi je element učenja, mm-hmm. eno, ne? Mm-hmm. kako se jaz učim, ne? Drugo, proces odločanja, ne, ki je seveda v obeh igrah, šahu in pokru, osreden, ne, pa to, da obe te dve igri, sicer z malj twistom, do katerega lahko še pridem, sta v bistvu bitka samim sabo. Uh-huh. Psihološka ja. Bitka, ne, ja. Kjer ti moreš najti disciplino. Ne, moreš ne, ne, v pokru disciplino, da prepoznaš, kdaj si imel srečo, uh-huh. kdaj pa si ti recimo dal noter denar, ko si imel positive EV spot, ne, kjer ne vem, si 70-30 favorit, pa pač ni šlo. Ampak boš to 100-krat naredil, pa boš v plusu. Ja, ja. Ne? In da, a veš, da pol, ko nazaj prevrtiš film, da imaš to disciplino, da tudi če si ti tis dan lepo zaslužil 500 evrov, ne, vidiš, ja, ampak jaz sem teh 500 evrov zaslužil tule, ko sem ne, na štirih različnih rokah imel tak zegn, da ne, in da sem v bistvu igral za nič, sem srečo sem imel. In točno iz tega vidika je me recimo zanimiv, zakaj sem rekel, da poker bi si pa želel vsaj malo naučiti. Tudi ena knjiga je, ki sem je bral od Tonija Hejša, je Delivering Happiness. Uh-huh. On je bil ustanovitelj Zaposa, ne vem, če poznaš. Oni so, oni so prodajali vse. Mislim, da so začeli s čevli, potem pa tako, ja, potem pa so se razširali še na ful enih drugih zadev. Vi bote res tole lahko monetizirali? Res tole je krvi promo show. odpremo Amazon, kaj je že un affiliate link. Ja, jaz sem optimističen. In v show notes-ih noter. Ne, ampak in recimo ena izmed glavnih stvari pri njih je bila ta, da zato je tudi delivering happiness, ker so v bistvu na customer service pa na kulturo v podjetju so veliko dali. In ne vem, tudi random so te upgradeali na overnight shipping, take stvari so delali. No? Tudi če si poklical, pa si, če si klical na zapas, pa si rekel, ej, jaz sem v Las Vegasu, kje so najboljša rebrca? Okay. Tako, pač cool. Ni imel veze s tem, ampak so imeli prav, recimo, 10 core values, so imeli, da v bistvu vedno morajo customerju, kar kol rab, če jih kliče, mu morajo ustrežiti. Ne glede, skor ne glede na vse, no, verjetno kakšnih stvari ne smejo. Where do I buy cocaine, verjetno ni bilo vprašanje, ki si ga pol še odgovarja. V Vegasu to sploh ni vprašanje, te kar ustavljajo na ulici. Pejte ven na cesto. Ja, neverjetno. To je pa dobesedno edini kraj, kjer se je meni to zgodilo, da tako pristopi do mene človek, da plaš na razen. A tako kot v risanki? Ej, dobesedno tako. Pa še tako. Nože, pištole, droge. Še tako stereotipen black guy, of course. Ne, da, wow. Just stating facts. Ugasnem, da nas ne bojo ugasnem. In recimo to je bila ena taka stvar, ki je tudi on rekel, je, da točno to je rekel, se pravi, da ko je padel v neki noter, da je zadevo rad razumel in se jo je rad naučil, rad je videl, kako se naučiti in potem je te stvari rad probil v praksi. In takrat je še mene not potegnil. Tokrat sem igral poker, ampak nikoli pa nisem tako give it the old college try. Veš, daj, saj probi razumeti, kaj igraš, ne igrati na feeling, ne boš se zbleferil ven, vidiš, da ti manjka potrpežljivosti, vidiš, da ti manjka v bistvu management denarja in daj, če že to veš, pa če boš saj verjetno eno knjigo odprl, se ti bo ogromno enih stvari skristaliziral. Ok, ampak zdaj, v velikih stvarih ne, sta obe igri precej ekvivalentni ne, v tem psihološkem momentu, je pa ena ključna stvar, ki je razlika. Šah je igra odprtih informacij, se pravi, vse je pred tabo na šahovnici in vse je odvisno od tebe. Ne? Če boš ti igral najboljše poteze, ne boš zgubil. Ne? Mogoče bo remino, ampak običajno ne, če igraš s človekom. Ne? Medtem, ko pri pokru lahko narediš vse prav, pa vse in zgubiš. Ker je ta element sicer neznanega zraven. Nikoli ne veš, kaj je na drugi strani. Kaj pa, mislim, pač, ja, pa nekaj je sreče. Ne? Pa nekaj sreče, tako. Nekaj je sreče ne? In včasih pač tako pade. Se pravi, in okay, če imaš ti proper bankroll management, pa dejansko igraš tisoče in tisoče in tisoče rok disciplinirano. Ja. Ne?
se ti lahko izide. Ne? Ampak mislim, da v mnogo čem je poker bolj destruktivnej. Mislim, vse tudi šah je. Ne? Mislim, ljudje pregorijo, pa preveč se osredotočijo samo na šah, pa vse drugo trpi, pa itede. Ne? Ampak, se pravim, ta element tega, da vse je odvisno od tebe, da si sam svoj sovražnik in ko sam sebe obvladaš, ne, si na vrhu sveta, tako rekoč. Ne, ta element je meni fascinanten, pa mislim, da je tudi, mislim, to je recimo razlog, zakaj jaz bi definitivno otroka naučil šah. Ne. Tudi, mislim, ne rabi postati mojster, ampak te začetni občutek za odgovornost, ne, da vse je na te, pa sam si kriv, če si, ne, da prevzameš odgovornost in a veš, ne, to je, to se, in meni je bilo tudi zanimivo, ne, če greš na te mladinske turnirje, pa vidiš te male otročeke, ki igrajo šah, pa to, kak hiter, ne, po parih turnirjih en času v šahovskem svetu, pa so neprimerno bolj zreli kot njihovi vrstniki. Ne, enostavno vpliva na njih, ne, ker so dobili ta občutek za odgovornost, so dobili ta občutek, da to je tudi eden izmed redkih športov, ne, kjer se lahko desetletnik usede, pa igra s 50-letnikom, pa ga nabije. Ne? In to, da, a veš, da niso pol ukleščeni v to, aha, sem pa samo froc. Ne? Ampak si dejansko lahko, ne, vrstnik z vsakomor. In tako da mislim, da to je eden izmed razlogov, zakaj je to izjemno fajn igra za otroke. Da goji prave vrednote, prav pogled na svet, ki tudi, ne, za nas liberalce, ne, ta samo odgovornost, odlično. Ne, tako da, lej, moramo tako malo psaj ops. Ne. Slovence moramo navdušiti za šah, pa računamo, da bojo postali malo bolj tako logično razmišljali, pa malo bolj odprti tudi za liberalne ekonomske programe. Ne. Tako da moramo jim tako skozi zadnja vrata pripeljati lepo preko eno tako igro, kot je šah, kjer nekaj potencijala je. Šah v Sloveniji ima tradicijo. Ne, so svetovni prvaki, so igrali na Bledu, Portorožu, Mariboru, Celju. Pa kljub temu so v 35% glasovali za Gibanje Svoboda. Je to samo zato, ker šah ima boljše strategije. Okay? Rabimo boljše strategije. Kada Slovenija ni tako že dosti dolgočasna, bi še šahu pa vrnotar. Poleg Chili Challenge-ov, ne, v zadnjih letih šah je postal zadeva, ki občasno je prva kategorija na Twitchu. Gamerji so začeli lepo šah igrati. Ja, imaš tisti, ko je že Excuse. A so bubi streamers, ki igrajo šah. Hot chess challenge. To je zdaj verjetno nevarno za me za odgovoriti, glede na to, da sem malo v tem sektu. ASMR chess challenge. Ne, chess ima zdaj tudi tako svoj Me Too movement, tako da to so nevarne teme, ki se jih bom ognil. Se kaj pa nima Me Too movementa? Ja, vse to je. Ne. To je tudi res. Ampak ja, dejansko imaš kot te razni paceri, ko mi znajo figure premikati, pa so iz gamerskih vod lepo igrajo za konkretno sote denarja. Pa Lekaj dejansko ni nobene ženske z joškami ven ob šahu na Twitchu. Wow. Ne, ni to hudo, ni tako hudo. Ni bad. Ne, ampak imaš nekaj, čemu se reče PogChamps. Ja. Ne, ki je tak Twitch. Ja. Amazing. E, tam še najbolj tak lighting, ta beba tlelena. 5K viewers. Ampak lej to, 5000 ljudi gleda, recimo najbolj gledan šahovski stream. Se lahko klikneš mogoče, se nas ne bojo ven vrgala. Če pogledamo. A je sketchy? Tole je prenos turnirja dejansko. Aha, prenos turnirja. Ok, ampak to ni tako fun vsebine, kot kar ti iščeš. Ne? Ker to je zdaj prenos turneje, pa komentirajo res. Razumem. Ni pa tako, da bi igrala, ne? Ne, imaš. So pa zdaj dejansko organizirali nekaj, kar je v bistvu za mene čist nova stvar v zadnjih letih, da so dejansko, veš, tako našli amaterje, recimo iz Game of Thrones, ne? The Mountain, je imel streame, kjer je šah igral. A res? Ja, ne. A viš, in potem se še tako malo časih norce začne delati, kao, da se ful razburja, ne, koga si misliš, ej, ne bi v živo igral s tabo, ne. Zanimiv. Ja, se to je, pač te nove oblike v bistvu prenašanja in interakcij, recimo med ljudmi, ki gledajo eno zadevo, nek šport,
a ne, je zdaj definitivno vlil ful enega novega, ko bi temu rekel, elana v, v različne te različne, dajmo temu reči, mogoče celo malo bolj arhaične oblike, ne vem, nekega medsebojnega tekmovanja. A ne, tako je, da še znajo, streamaš, folk lahko četa zraven, yeah. donacije meče, mogoče to začine še nekak drug način in imaš še vedno šah, ki je neka stara igra s tradicijo, z nekim modernejšim spinom gor. Ja, ja, ne, lej, jaz mislim, da po večini so stvari se bistveno izboljšale, ne, da nek tak šahovski fan, dan dan se vsakič, ko je nek večji turnir ali pa turneja, je en kup različnih streamov, ne, tako da lahko gledaš ljudi v različnih jezikih z različnimi naglasi, lahko imaš takšne komentatorje, drugačne komentatorje, odvisno kaj ti sede, bolj resni streami, ne, bolj taki zajebanski, kjer ne, malo bolj primerno za začetnike, potem pa imaš kak tak, ne, kje pa kak nekdani kandidat za svetovnega prvaka, ki ti še otvoritveno teorijo razloži, pa v skravato lepo, pa tako, ne. Yeah. A veš, tako da imaš za različne populacije, tako ja, je, In jaz mislim, da je to odlično, mislim, da je super, kar se je pa tudi spremenil, je pa ne, da od takrat, ko sem jaz začel igrati šah, ne, smo rekli tam cirka leta 2007, ne, takrat se šahom, da bi se s tem preživel kot neko kariero, ne, to celo vsem velemojstrom ni uspel. Recimo najmočnejši slovenski velemojster še danes, Luka Lenič, mislim, da je še vedno med top 100 šahisti na svetu. Mislim, da je že bil tudi top 50. Bil je, če se prav spomnim, mladinski svetovni prvak. Kakor jaz vem za njega, on se je precej umaknil iz šahovskih vod za kar nekaj let, vsaj iz neke take profesionalne scene, ravno zaradi tega, ker to ni bilo preveč karierno privlačno. Ja. Ne? Za nekoga, veš, ki je pameten, ima visoke kompetence itd., lahko marsikaj v življenju počne, je včasih šah bil kar tako, ne, mislim, daleč od očitne izbire, ne, karierne. Medtem ko v zadnjih letih je pa postal toliko več načinov monetizirati šahovsko dejavnost tudi na navdušenskem nivoju, ne, da lahko v šahovskem svetu dela nekdo tak kot jaz. Ne? A veš, kar par let nazaj bi bilo posem nepredstavljivo, ne? Ker sem daleč od kakšnega velemojstra. Ne? Tako da, ja, to, in to je zelo tako. Men je izjemno razburljivo, ne? Da dan danes lahko potem, ne, prvič, recimo, te talentirani mladinci, ne, v Sloveniji imamo kar neki, ki so recimo FIDE mojstri, tam 2200, 2300 rejtinga, ki še pred parimi leti, ne, če se res ne bi še bistveno bolj izboljšali, da res prebijejo na tist vele mojsterski nivo, bi enostavno verjetno mogli razmišljati, češ, ja, ok, faks, pa... Ja. Počasi damo šah na stranski tir, pa hobi, ne. Mislim, zelo veliko talentiranih šahistov na tak način neha tam nekje okoli faksa, ne. Uh-huh. Ampak mislim, da dan danes je veliko več priložnosti v ekonomskem sektorju šaha. V Sloveniji sicer, ker je spet kot v vseh drugih sektorjih, so stvari precej podržavljene, pa ni veliko podjetniške pobude, pa tak naprej, se na tem področju še razmeroma malo dogaja. Ampak opcije pa so, ne, počasi se pojavljajo slovenski streamerji, pa tak, ne. Tako da... Rok, jaz predlagam naslednjo veliko stvar pri šahu. Šah NFT. Okay? Obstaja. Obstajajo. Fak, prepozen sem. Obstajajo. Sicer niso vsi taki feni, no, ampak... Ne, zato se hecam, ker tam, ker to že čisto umira. Tako, ker prideš late to the party eno leto kasneje, tako, šah NFT, stari. Ja, ne. Collect and trade digital moment collectibles. Kaj to pomeni? Digital moment collectibles. Ja, tako, kakšen move. Ja, vredno, kakšen ja. Move lahko kupaš. Ja, ja, ja. O moj bo, kaj vse bo folk monetizira danes, grozen. Ne, disgusting. Mislim, kar se tega tiče, jaz nisem velik fan. Kar se kripto sveta tiče, sem nenavdušen, da gre moj portfelj že 2 meseca počasi, no niti ne tak počasi, kar tak nenavdušujoč trend je že 2 meseca. Čekaj, sem malo, pet malo gore, kako je bil on kao kralj vreden $23,000? Da, Black King. Amazing. Nice, we nice. Was Black King. Ja, ja, ja. 1, 3, 2. E, če mi kak to da? Ampak ne razumem, kaj
Minted for the FIDE World Championship Dubai, okay, whatever. Pač NFT. NFT, yeah. Who cares? Kaj, yeah. Dejansko je to slika, ali kaj? Sliko kupaš. Ja, tako je go NFT, away. Ne? Go away. Ja, ja, mislim, da lahko je. Save images. Odlično. Čekaj, Rok, lej, deva, čekaj samo, tle, da se si naštimala, dej, vzam si tole. To mi je še ostalo od Marka Žerjala, čekaj, da tole odmah. Ja, se sem videl, da prej... Skor cel ga smo spili. Ja, ja, ste imeli properly famous nekoga pred mano. Zavaju nisva prinesla kozarco, če bosta ali ne bosta. Je še prezgodi ura, je tako pet popovdne. Jaz ne bom. Ok, se jaz bom to čist mar. Čekaj, Rok, najprej tep, valjda. No. A imaš še kaj Coca-Cola not? Čekaj, joj, a je to že skoraj malo za Glenn Morengi, je malo tako. No. Oh. Jesus. Oh my. Please sponsor us. A si dal na Totalu sajte? Ja. Na, evo. Gracias. Ne bom ga bolj uničil v Fusti notor. Evo, Rok. To je pa kar hudo. Ne bo preveč. Evo, takole za po 8 letih. A, ja, ja. Ker si bil en izmed OG gostov, pa moram s tabo nujno nazdraviti. Evo, takole. Hvala Marko Žerjal za tale Glenn Morengi. Cheers, Rok. Cheers. Na zdravje. Cheers. Na zdravje, fanta. To je res gledal tako, da smo najbolj revni, tako nimamo še za dva kozarca, po kateri je bila repurposat McDonald's cup. Frugal. Ja, to pa smo. Če pa kaj smo se naučili v teh letih, pa s ekonomsko situacijo, ki prihaja, je, da bomo morali paziti z denarjem in sredstvi. Ja. Dej, da mogoče zaključva, tako kot sva zaključila 8 let nazaj, kaj lahko posameznik naredi? Sploh zdaj, ne vem, s temi mogoče malo nesigurnimi ekonomskimi časi, ki se nam bližajo od vojne v Ukrajini, pa supply lines, pa Kitajska je cela zaprta in globalizacija počasi in ustrajno umira. Kaj lahko naredimo? Ja, bolj mladosten Rok Novak, ne, 8 let nazaj. Až tako, da bo lahko čez 8 let, ko bo spet prišel, ja. Pogledala za nazaj, kaj si odgovoril. Ja, ja. Se pravi, takrat pred 8 leti sem na nek način imel več upanja za spremembe, ki jih lahko dosežemo preko političnega procesa, preko civilne družbe. Se pravi, midva smo se takrat pogovarjali leta 2014, kmalo zatem sem jaz ustanovil Inštitut Libertas, vodil kampanjo za privatizacijo in podobne stvari. Se pravi, se skušal angažirati, skušal vplivati na diskurs v Sloveniji, na politične sile v Sloveniji, pa ne vem, koliko je bilo tega koristi. mislim, da kar se privatizacije tiče, smo na neki točki pomembno vplivali na diskurs, na to, kako smo se v Sloveniji v privatizaciji pogovarjali, na to, kako so mediji te teme predstavljali in da so naenkrat začeli čutiti potrebo, da vsakič, ko organizirajo neko okroglo mizo ali pa neko soočenje na televiziji na temo privatizacije, da je to dejansko soočenje, da povabijo nekoga, ki je za in nekoga proti, namesto dveh strani, ki se obe strinjata, da je treba da je treba vse podržaviti. Vse mora biti, ja. Strokovnjak za privatizacijo Miha Kordiš in ja. Ja, ne, tako. Bajoneti pa v morje, ne. tako. S Kordišem smo bila tudi, mislim, da na vsaj enem soočenju na različnih straneh, ja. Skratka, mislim, da nekaj malega vpliva je bilo. Ampak moj angažma preko moja 20-ta je bil tisoče ur. Jaz bi v tem času zlahka naredil en startup. Z Anžetom Šarabonom, ki je bil soustanovitelj inštituta, smo bila dnevno v stikih, koordinirala. Tega smo se tudi lotevali, ker nismo hoteli vzeti državnega denarja. Mi smo dejansko iskali sinergije z industrijo. A veš, pa smo zastavili projekte na način, kjer rečemo, ok, ne vem,
pivovarska industrija v Sloveniji je diskriminirana, ker plačuje bistveno više davke kot pa recimo vinari. Ne? Mi mislimo, da je to bullshit, da bi mogli biti enakopravne razmere in da ne še pa na pivo znižajo davke. Ne? To je aktivnost, ki se jo mi kot inštitut hočemo lotiti, oni imajo pa jasni ekonomski interes. V redu, pristopimo do pivovarjev, pa naj oni sponzorirajo organizacijo kakšnih dogodkov, kakšnih aktivnosti itd. Ne, smo se tako lotili. Skratka, to se da, hočem reči. Ne? Ampak, zato prvič, imaš izjemno težavno vlogo, kjer če hočeš to delati kot civilna družba, ne pa kot lobist ali pa PR-ovec industrije, potem moraš to dejansko narediti na tak način, kot sem jaz rekel. Ti si zamisliš projekte, potem pa rečeš, lejte, mi bomo to delali, v vsakem primeru, ali ste vi zraven ali pa ne, oziroma mogoče ne bomo, če ne bomo imeli sredstev, ampak takle je naš projekt. Vi ste pa lahko zraven, če želite biti. Ne? In lahko to podprete in naredite večje in pomagate, da bo bolj vplivno, lahko pa ne, v interesu bi vam bilo. Ne? Ampak moraš pol držati ta hard line. Ne? Potem, ko ti pride industrija nazaj, pa reče, ne, ne, mi pa tega le ne bi, pa unga le ne bi, pa vi bi tole spremenili, da vam bomo denar dali, moraš pač reči, ne, tako le bo. In ja, lej, jaz, dokler sem imel veliko časa se s tem ukvarjati, sem lahko se na tak način ukvarjal, ne morem pa realno nikomor priporočiti, da naj gre to delati, ker jaz, če bi nekaj let se, kot rečeno, bolj podjetniško udejstoval, pa tak naprej bi zase osebno naredil neprimerno več. Zato sem se pogosto začel spraševati, ne, ali si Slovenci dejansko zaslužijo tak angažma. Ja. Ne? Običajno je odgovor ne. Zato ljudi ne spodbujam dan danes več toliko k udejstovanju v civilni družbi, ker mislim, da threshold, ki, nivo, ki ga moramo dosežiti, da dejansko implementiramo neke spremembe, je, da desetine ljudi nekaj let dela. Ne? In kdorkoli se tega hoče lotiti sam, ali pa en, dva, trije, vam ne bo uspel. Ker, mislim, mogoče, če, ne vem, si hkrati kriptomilijonar, pa ne rabi delati. Ne? Ampak drugače moraš pa zato dati svojo kariero na pauzo. In to je pač pa svoje družinsko življenje mogoče na pauzo, ker družine tudi požerejo velik časa, kot dobro veš. In to je velika žrtev za posameznika. Medtem, ko kot posameznik, če začneš pa namesto tega razmišljati, kaj narediti zase, namesto kaj narediti za državo, ne? Pa rečeš, ok, kako lahko jaz zavarujem svoje prihranke? Lahko se tako decentraliziram svoje finance, pa imam lepo neki kripto prihrankov, pa bo moja penzija poskrbljena na tak način, kjer mimo grede lahko pustimo shitcoine, kot so NFT primeru, ne? Lahko smo izjemno konzervativni, pa vzamemo stabilne kovance, pa jih zavežemo za obrestno mero, ki je double digits, pa smo vsaj približno toliko uspešni kot delniški trgi. Ne? A tle mogoče zaznam malo obžalovanja tega tvojega odojstovanja. Tako, kot si rekel, da je v bistvu ogromno enega časa si zapravil za državo, ki bi lahko zase. Ne. Zato, ker jaz sem se izjemno veliko naučil. Jaz sem tudi stkal povezave in omrežja in ne nazadnje tudi to, da sem šel v tujino, pa imel v tujini priložnosti, kakršne sem jih imel, je bilo deloma povezano z mojim angažmajem. Jaz sem organiziral leta 2015, ali pa mogoče na začetku leta 2016, kao Ljubljana Classical Liberal Seminar, kamor sem povabil Jozefa Šimo pa Stefana Koleva, ki sta bila potem recimo moja profesorja v Pragi. Jaz sem tako, da sem spoznal svoj program bodoči skozi to, pa se tudi njim predstavil in verjetno, če me ne bi prej osebno spoznali, mogoče ne bi štipendija tako hitro prišla, kot je. Ne? Tako da ne, jaz določene koristi, da sem se na tak način izpostavil, pa da sem sam sebe izgradil kot osebo, ne, ker mene potem, ko sem zapustil državljansko listo, veliko ljudi me je nagovarjali, da ne ustanovim stranko. Ne. Mislim, da še leta zatem, z vsake tog časa je kdo prišel do mene, Rok, kdaj boš, ne, naredil, ker jaz znotraj državljanske liste, preden sem izstopil, jaz sem zbiral koalicijo ljudi, ki bi zrušila Viranta.
Jaz sem takrat nameraval Viranta zamenjati s Šuštršičem. You snake. Jaz sem imel pripravljene podpise za izredni kongres v stranki. Ne? In sem to, in sem jih pred Šuštršiča postavil, Šuštršič pa tega ni hotel. Mm. Ne? Ker ni imel več te energije, ni se želel več na tak način angažirati. Ne? In skratka, ne? In od tam je potem ostalo to, da so še vedno ljudje meni gledali, Rok, kdaj boš pa zdaj ti naredil stranko. Ampak jaz takrat sem bil študent, to je bilo še predno sem celo diplomiral. Ne? In tako da sem rekel, pa kaj bo nek mulc tam delal stranko, ne bojo me vzeli ljudje resno, brez veze, ne? Sam zastavim si stvari za poraz v bistvu. In potem naslednja leta sem delal na sebi, ne? Na tem, da sem se izobrazil, na tem, da sem se nekaj karierno postavil, zdaj kot sem rekel, poslujem kot samostojni podjetnik, čist zadovoljen s tem, to mi dovoljuje, da plačujem bistveno nižje davke, kot pa, če bi bil zaposlen, pa da imam tudi dosti več fleksibilnosti pri tem, kako organiziram svoj delovnik in takšne stvari. Ne? Tako da živim liberalne sanje v tem smislu. Ne? V Sloveniji. Ja, kakor jih lahko. Ampak to je tist, kar hočem reči. Ne? Tako da posameznik na tak način, ne? Sploh odvisno, ne? Iz katere panoge si, po izobrazbi, pa potem kaj počenjaš, ne? Lahko si precej avtonomen. Lahko se v veliki miri izklopiš iz tega sistema. Ne? Jaz, zdaj... Kot sem rekel, ne pričakujte, da država poskrbi za vas. Ne. Jaz sem navajen, da slovensko zdravstvo ne deluje, zato ko kaj rabim, se pač naročim privat. Ne. Rabim ultrazvok, grem na ultrazvok. Ne. Ok, 60 evrov, preživimo. Ni sile. Ne. Sem pač tako navajen, to vzamem za samoumevno. Mislim, da nimam osebnega zdravnika že tam 7 let. Ne. A veš, to si malo v privilegirani poziciji, Ani. Ja, mislim, mlad sem še, to precej pomaga, ne? Bomo videli, kako bo. Ne, ampak hočem reči, na tak način, jaz v veliki meri sem sprejel, da naš sistem je zafuran in enostavno začel delati na enem takem opt-outu. Se pravim, pokojnine predvidevam, da ne bo, zdravstveni sistem privzemam, da ne deluje. Tako da vse, kar za kar se zanesem na državo, je, da ok, se glih ljudje ne streljajo na ulici, ne, da nimamo čist rampant criminal everywhere. Ne, ampak kar se tiče pa pokojnine, kar se tiče službe, to so pa stvari, ki jih prepustim sam sebi in ne čakam na državo. Stanovanje imam večjo težavo, ker pač se izkaže, da tam 150, 200, 250 jurjev je težko, kar tako iz šparočka potegnat, to mislim, da mnogi mladi lahko se poistovetijo. Ampak ja, drugače pa, tako da, sorry, nimam ne, take nabite misli kot nazadne, ker mislim, da upanja v smislu, da bomo sistem spremenili, je razmeroma malo. In mogoče ja, eno stvar, da dodam tukaj, ne, zakaj to moje spoznanje. Ne? Včasih, ko sem bil bolj optimističen o spremembah, sem mislil, da je izziv organizacijski. Da moramo mi postaviti prvič tisto mrežo v civilni družbi, pa intelektualce, zato da imamo stopnišče, ko sem prej rekel, da ne skačemo iz prve stopnice na zadnjo. Ne? In to je sicer res, ampak izziv je tudi kulturen. Ne? In ne gre za to, da ti spišeš političen program, ne gre niti za to, da ti ustanoviš politično stranko ali društvo, inštitut. Gre za globoke, korenite, kulturne spremembe v družbi, pri tem, kakšne imajo, pa to kot liberalec težko rečem, ne vrednote ljudje. Ampak tudi liberalizem more, kljub temu, da je ideja, da pustimo nekaj pluralizma različnih vrednot, neki temelji pa morajo biti. Ne? Ker ti se lahko liberalizem greš, če ljudje spoštujejo svoboščine en drugega. Ne? Ne, če tako kot pogosto Slovenci nam je mar za moje osebne svoboščine, ampak soseda bom pa zajebil na vsakem koraku. Ne? To žal ostaja tipično, stereotipno slovensko in z razlogom stereotipno in dokler o takšnih stvarih ni bistvenega premika v glavah, mislim, da največ, kar lahko posameznik naredi,
je, da dela za svoj opt-out. To se recimo zdaj ful dobro vidi, ko so na tej gimnazijski predstavi, kjer tista ženska slovensko zastavo tolče po tleh, pa govori, mislim, da se dere Slovenija, Slovenija, na koncu reče nekaj v tem smislu, jebeš Slovenijo, če bo treba, vas bomo tudi vse pobil, pa se na tla mečejo neki transspolni znaki, pa stisnjene pesti kot letaki, skratka, neka taka res, res radikalno leva provokacija v obliki neke srednješolske predstave in vidiš v bistvu ljudi na desni strani, ja, to je ta gospa, ampak ta je napačna, ta je ta stara. Ja, ta je old school. To je bilo po moje že 10 let nazaj. Je ženska toče slovensko zastavo. Ful mi všeč, kako iščeš, Nikita. Ne, ampak vidiš zdaj recimo, kako je na desni strani zdaj so pozivi po cenzuri. Uh-huh. In kako so bili pa na levi. Kako bi bilo treba kaznovati v bistvu takšno iznakaženje zastave in tako naprej. In vidiš, da kako smo v bistvu na obeh koncih, je tako, kaj si rekel, je pomankanje vrednot. Pa ne vem, zakaj bi kot liberalc rekel, da nekak neke skupne vrednote, na katerih temelji naša družba, morajo obstajati, sploh če želimo spoštovati, tako kaj si rekel, pravice in svoboščine drugih. Ja, mislim, gre samo za to, ne, da liberalizem kot tak dovoljuje tle neko subjektivno, ko bi ne, skuša ne predpisovati vrednot, sploh v smislu, kjer se zadevajo tvoje osebno polje. Namesto tega gradi na toleranci različnih pogledov. Ne? Verskih, političnih itd. Ne? Sam problem je, ki naletiš na nasprotno stran, ki pa tega ne tolerira. Ja, seveda. Ne, toleranca do netolerantnih, ne, se tudi to je. Ja, in v bistvu vse, kar želi, je, da te zbriše iz tega sveta na nek način, tako in drugače, ne, fizično in ideološko. In tle lepo nastanejo tisti problemi, ki si pa po moje ful dobro ocenil, ker tudi jaz sem jo že našteto teh pogovorov, a ne, nekaj treba narediti, ne, da mu narediti stranko. Kaj ti bo stranka, kaj ti bo najboljši ekonomski program, če na koncu kulturno Slovenci ne, si tega ne želimo in smo še v nekem drugem sistemu, še v nekih drugih časih in nekako razmišljamo, kako je bilo v tistih časih fajnih in jih želimo nazaj dobiti. Ne. En moj kolega je ful dobro rekel, zdaj, ko se konsolidirajo vse stranke na levici, da so Slovenci končno dobili spet nazaj LDS. Ja. In da bodo zdaj lahko ne razmišljali in vsake volitve pač volili za LDS. In bomo videli, če se bo to videli, Robertu Golobu dejansko išlo. Ker še nobena taka nova stranka nekako se ni obdržala dlje kot leto ali dve. Vsaj zadnjih nekaj volitev. Se pa strinjam, no, jaz mislim, da je to nevarna politična sila v Sloveniji, zato ker konsolidira prvič neke take malo mafijske interese po upravljanju gospodarstva, drugič pa samo, glede na to, kako močni zdaj so, oni se ne rabijo pogajati. Ne? Zdaj, kolikor je bilo pogosto jamranja o razcepljenosti slovenskega parlamenta, pa kako vlade ne morejo tega pa onega, ker koalicijska pogajanja, zdaj za liberalca, ki se redko zanese na državo, je to, da politika naenkrat pa ima takšno moč, kjer se rabi minimalno pogajati, je precej strašljivo. Ne? Sploh, ko smo že zadnji 2 leti videli izjemen porast državnega nadzora in upletanja vse pore življenja, seveda kot češ zaradi pandemije in v veliki meri res zaradi pandemije, ampak hkrati pa krize se pogosto v zgodovini zlorabijo ravno za takšno rast države. Potem, ko smo že to zdaj 2 leti gledali, dobimo pa še to konsolidacijo znotraj politike, kjer dejansko se največja stranka skoraj da ne rabi pogajati. V tem smislu mislim, da nas je lahko vsaj malenko strah. Ja. In z nekak s temi novimi, ko bi tem rekel, novimi pooblastili, ki jih je vlada SDS zagotovila sebi, ampak eventualno čisto vsem vladam, ki pridejo za njo. In kot klasično, vsakič, ko SDS dobi vodenje države, se nekako vključi v ta civilno-družbeni organizem in naredi vse, kar se le da skozi civilno družbo, medije,
kogarkoli še, da ustvari ta občutek, da je konec sveta, mm-hmm. ker imamo desno vlado. Mislim, oni imajo tudi neposreden ekonomski interes za to. Ne? Oni za to dobivajo sredstva, oni imajo za to službe. Ja, ja. Metelkova 6, vse so jim hotel ukiniti prostore, pa so se takoj posrala. Ne? Se to je tudi tist največji problem, da takrat, ko dejansko nekak, neka klasično liberalna, pa ne vem, če bi tako tej vladi v zadnjih dveh let, ne morem niti približno reči. Ampak ajde, recimo rečemo, da ta neka ta desnica dobi vajeti moči v rokah, a ne nikoli dejansko nič ne naredi za ta kulturni boj, o katerem so prej govorila, da bi se karkoli tacga spremenil, da bi se mogoče jemal sredstva takim organizacijam, ki so poklicno revolucionarne z denarjem davkoplačevalcev. No, eno stvar pa so naredili, da vse jim nekaj rečemo, kljub temu, da sem jih kritiziral dve leti skupaj, no? Ampak eno stvar so pa spremenili in je tudi stvar, ki sem jo jaz nekoč predlagal. Mislim, da si celo ti bil na nekem dogodku, kjer sem jaz ta predlog skupaj spisal, in sicer za povečanje deleža dohodnine, ki ga lahko posameznik daruje civilnim organizacijam. To so povečali. Iz 0,5% na 1% dohodnine, kar še vedno je nizko, ampak je pa lahko pomembno pri vzpostavljanju neke civilne družbe, ki se dejansko financira iz sredstev, ki jih davkoplačevalci sami namenijo. Tako da, ajde, eno pozitivno točko jim dam. Tako da, overall gledano, mičken bolj črnogledo, mičken bolj sebično, s čemer ni nič narobe. Ja, bolj sebično to pa je. Bolj sebično, kar se totalno strinjam. Jaz še vedno sicer neko upanje imam, da lahko v tej državi živimo vsi, ne glede na to, da mogoče imamo nekatere heretične poglede na družbo in na gospodarstvo in na socialo in tako naprej. In upam, da se ne motam. In jaz se ti pridružujem tle, ko rečeš, da je kar malo strašljivo, kako se nekatere stvari odvijajo, kako se daje zakonodajno vejo oblasti v roke civilne družbe. Da, no, ampak ne za res civilne družbe. V narekovajih civilne družbe, se pravi poklicnih, aktivističnih, radikalno levih organizacij. In v bistvu z izjavami bodočega mandatarja, ki pravi, da ne bo čakal, da se bo to takoj začelo, da bo najhitreje postavljena vlada in da so očitno zelo motivirani, da grejo na delo. In tukaj je edina tista stvar, ki mene skrbi. Tako da bomo videli, kaj se bo zgodilo. Pa zdaj se bova zmenila, da to ne bova revidirala čez 8 let. Okay. Ampak se bo veliko prej dobila. Aj prav, upam, da tole zdaj... Lahko prej, kot čez 8 let, ja. Nujno, tole bo zdaj definitivno redna stvar, ker to je tudi ena moja želja, da ta kulturni boj v narekovajih bijemo mogoče preko takih kanalov. Tako da, Rok, nač, ti si že spil, jaz še nisem, čakaj, da se... To smo kronike. Hey. Da te ulovim štajrca, imam nasprot sebe, jaz pa ja, tudi ja, beden Ljubljančan. To je pa moje to, hvala, ker si prišel. No. Hvala za ta pogovor, evo, čez skoraj dve uri pa pol, a ne, nekaj tacga. Hell yeah, baby, najdaljši podcast za zdaj. Z nami sta bila še Nikita Sergejev, naš researcher in resident Rus. Dezinformator. Dezinformator, seveda, in pa Alex Duran. A si Jew, si D.J.? Did you just call me a Jew? Duran. Well, you are a Jew. Kako si? Duran je po srbinsko, prav, ne? Džuran je pa pravilno srbsko. Džuran, evo, brat Srbin. To je bil Brlog, jaz sem Jan Kok, Rok Novak, preko 8 letih. Hvala ti. Čau.